Stavim ti počas, pol za šest. Lep pozdrav, spoštovane dame in cenjeni gospodje, ljubiteljice, ljubitelji nogometa. Dobrodošli na Sportklubu. Nov teden je za nami, kar nekaj zadetkov, ne pa povsod. V 14. kolu prve lige Telemach. Definitivno, verjemite, zanimive izjave, zanimive posnetki, zanimivo dogajanje v našem nogometnem prostoru. Krasna gosta tule z nama zdaj enom v studiju. Pravzaprav ne vem, kaj bi si več lahko želeli. Tudi o reprezentanci bo tekla beseda. Dejan, dobro večer. Dobro večer. Verjamem, da so gledalke in gledalci že slišali, da smo že v debati, še pred se je oddaja praktično začela. Zdaj bomo samo nadaljevali in prepričan sem, da boste uživali in uživali, kajti res imava z Miho na svoj krasna gosta, trenerja, ki sta zelo uspešna, trenerja, ki sta prav gotovo zadovoljna s tem, kar se dogaja v njunih karierah trenutno. In Miha, mislim, da je prav, da jo kar predstavljiva, preden si potem jasno ogledamo rezultate 14. kroga v Ligi Telemach. Dober večer, selektorju naše mlade reprezentance Milenko Ačimoviću. Mile, dolgo smo se lovili, končno smo vas ujeli v studiju pod prečko in res se veselimo tega snidanja. Se pa ne pojavljate prav veliko v mediji, tu in tam, v medijih, tu in tam kakšen gost na Ligi prvakov, sicer pa ali ne marate preveč tega blišča luči v studijih ali kaj drugega? Pa mislim, da bo zdaj v zadnjem času res veliko tekem, sva mlada reprezentanca, tako da je bil dosti večji fokus na tekme. Imamo pa zdaj čas za to, ja. No in to bomo danes vse skupaj nadoknadili in izvedeli marsikaj od strelca enega najbolj spektakularnih zadetkov v zgodovini slovenskega nogometa, ampak tudi k temu bomo še prišli. Dober večer pa tudi Alešu Arnolu, trenutno enemu najbolj vročih trenerjev v prvi slovenski nogometni ligi, bi lahko rekli vsaj potem, Aleš, kaj kažete svojim bravom v letošnji sezoni. Dobrodošlica tudi vam. Ja, hvala lepa, dober večer tudi nazaj. Ja, kaj ne rečem, zadovoljni s prikazanim, zadovoljni z osvojenimi točkami zaenkrat, ampak vemo pa, da nas čaka še velik del prvenstva oziroma večji del prvenstva in želimo tako nadaljevati, kaj pa bo pa pokazalo igrišče. Aleš, se imate še vedno za rukija med trenerji v prvoligaški konkurenci ali ste zdaj že malce pozabili na to, glede na to, da je za vami že kar lepo število tekem? Ja, kaj ne rečem, sigurno sem še med mlajšimi trenerji, ne? To je sigurno. Tudi med manj izkušenimi, glede na odvodeno število tekem. Je pa res, da v bistvu izkušnje iz prejšnjih funkcij, iz pomočništva različnim trenerjem so mi prinesle neke izkušnje, ampak dokler smo uspešni, me ne moti tudi, če sem novinec. Aleš, bom rekel, širša slovenska nogometna javnost vas zagotovo ne pozna tako dobro kot Milenka Ačimoviča, ampak da malce bolj razsvetlimo, prihajate iz Škofje Loke, živite v Radovljici. Zdaj mnogi mislijo, tisti, ki so malce bolj površno spremljali slovenski nogomet, da ste pri Bravu pravzaprav začeli, ampak temu ni tako, kaj ne? V svoji Škofji Loki ste začeli tako z nogometom kot igralec najprej, ne? Tako, moja pot je povsem drugačna, trenerska, tako da začel sem izredno zgodaj, nimam resne igralske kariere, kar mi je omogočilo, da sem zgodaj začel kot trener, najprej v svojem domačem kraju z mladimi ekipami, vesel sem, hvaležen še danes Miranu Šubicu, Robertu Misiju, ki sta me opazila pri mojem delu v Škofji Loki in povabila v kranjski Triglav. Tam sem nadaljeval naslednje tri sezone, uspel spoznati tudi Dušana Kosiča, biti njegov pomočnik v članski ekipi in pa na to v bistvu kasneje prestopil v Bravo, kjer sem v različnih funkcijah deloval zadnjih, mislim, da že 9 sezon. Na koncu pa se preprosto odločil, da gre moja pot v članski nogomet, vzel povabilo Dejana, se mu pridružil v članski ekipi, tudi z jasnim dogovorom klubskega vodstva, da me čaka mesto v trenutku, ko ga bo Dejan zapustil. Ja. Mile Ačimović pa že tri sezone selektor mlade slovenske reprezentance. Mislim, da prav zdaj prihaja tisti datum, če sem prav ujel, 4. november 2020, ko ste bili, Mile, uradno ustoličeni. Torej, ampak pazi, tri sezone, ker Mile vedno zgleda tako svež, ne? Ja. Človek bi rekel, ok, pred lani je prevzel, zdaj ima prvo sezono za tabo. Tri sezone, Mile, zdaj si pa že ustvarili neko sliko, kako je biti selektor v 21. Pa sigurno, da je kar, mislim, da tudi jaz sem nekaj se pripravljal na to, da je nekih 27-28 tekam odigranih za mano, evropsko prvenstvo, začetek kot v vsakem delu je bil
težek, ker je pač bilo tudi za me novo, ampak enostavno potem se upeleš, pa si iz nogometa, si se pač samo malo premaknil na, na linijo in so mi pa ob temu dosti pomagali fanti, res imam srečo, jaz lahko rečem srečo, da, da so vse te tri generacije, mislim, da sem preko 100 fantov zamenil, res nisem imel nobenih problemov, zelo radi igrajo za reprezentanco, zelo radi so del reprezentance, seveda. Nimam pa z njihovo disciplino ali pa s pristopom ali pa igranjem za grbom res nobenih problemov. Zdaj, kar se trenerskega posla tiče, sta oba vendarle še nekje pri začetku svojih karijer, verjetno načrtujeta še marsikaj v svojih karijerah, tako da se tistih začetkov, mislim, prvih tekem za vas, Aleš, na članski ravni, Mile, za vas kot selektorja angleške reprezentance, ti spomini so še dokaj sveži. Kako pomembne so predvsem angleške? Tiste prve? Je rekel angleške, ne? Ja, meni je kar pasal. Meni je angleške, angleško si rekel. Angleške reprezentance. Dobro, tudi... tudi. Se pravi, je pasal. To ste slišali samo... To ste lahko slišali samo v odaji pod prečo. Nikjer druge. Dobro, Mile je igral v Angliji, pa morda to, pa tudi sam sem 21 let delal angleško, prenose angleške premije lige, pa je morda od tu nekje prišlo od zadaj, ampak želel sem povprašati po teh... prvih teh resnih tekmah, ki pridejo, ko začnete graditi to trenersko kariero. Kako pomembne so te tekme? Mile, vi ste šli od prvega dneva na polno. Ne? Spomnim se prijateljske tekme z Velikani, z Nemčijo, Rusijo, potem je takoj sledilo evropsko prvenstvo, Španija, ki je dotlej pokorila praktično vse, pa tudi Italija, Češka. Kako težko je bilo v tistih začetkih, ko tudi sami roko na srce seveda še niste imeli takšnih trenerskih izkušenj, kot jih imate zdaj vendar le po določenem obdobju. Pa spomnim se, jaz je to je samo 3 leta nazaj, sigurno, ker sem pogledal tisto razpredelnico in ker sem videl, da igram za vsemi 5 udeleženci evropskega prvenstva in vemo, da je v štart zelo pomemben za vsakega trenerja, ker nekako si ustvariš eno sliko tudi gledalcem, navijačem in vsem in sem videl, da s kakšnimi se, vem, da sem začel z Nemčijo, ki so bili evropski prvaki, z Rusi, ki so bili komplet točke za evropsko prvenstvo, pol Italija, Španija, Češka. In sem vedel, da me čaka 5 zelo težkih tekem. Celo v nekih intervjujih sem govoril, da ne prvoštam skoraj nobenemu trenerju ali pa selektorju, da dobi prvih 5 tekem takih, ker vemo, kako je v našem poslu. To se zelo hitro da kaj zamenjati, ampak se pravim, kakor sem že prej fante omenil, mi smo potem to dosti dobro odigrali. Mislim, da smo z Nemci bili celo v zadnji minuti, smo imeli 11 metrov, katero smo zgrešili. Z Čehi smo na Evropskem dobili tudi gol v 90. Z Rusi 2-2, Španija pa Italija pa definitivno so bili boljši in zasluženo zmagali. Aleš, za vas pravzaprav podobno vprašanje, kako pomembne so bile recimo na klopi Brava v članski konkurenci za vas osebno tiste prve tekme? Pa sigurno, moment ni bil idealen, Dejan je dobil ponudbo v trenutku, kjer smo bili v slabši situaciji. Zato so bile v bistvu bilo bistveno več pritiska, predvsem tekmovalnega pritiska, zelo veliko v zelo kratkem času. Ampak kaj ne rečem, jaz čez kariero sem se mogel dokazovati v lastnem kraju, ko sem stopil v prestolnico Gorenjske in ko sem prišel v Ljubljano. Moja pot je takšna, da sem pa tega malo navajen, da je mogoče to plus tiste moje poti, da sem vedno v bistvu se zavedal, da se moram v svojem poslu dokazati. Tako da je pa res, da lahko, ko bom pogledal nekoč nazaj, so bile celo ključne, ker potrebno je bilo zagotoviti obstanek. Nam je to uspelo že 3 kroge pred koncem, tako da se bom tega verjetno vedno zelo pozitivno spominjal. Mile, vi ste se zagotovo slovenskim ljubiteljem nogometa v spomin najbolj usidrali, bom rekel, po 2 golih. Tam mi najprej padeta na pamet tisti gol na svetovnem prvenstvu in pa jasno tisti neverjeten zadetek za Bežigradom. Preden slišimo odgovor, kateri vam je morda ljubši, nam morda režija, kaj pomaga s kakšnim zvočnim signalom. That's a long range effort, oh my goodness me! It's the substitute of Cimovic! David Beckham, where are you now? Mile, kako zaigra srce, ko tole slišimo? David Beckham, where are you now? Je to vaš najljubši gol v karieri? Je to tisto, kar vas je zaznamovalo? Reprezentančno. Zaznamoval me definitivno, pa ne samo v Sloveniji, tudi kjerkoli sem igral, kjerkoli sem deloval ali pa prišel, so se v tem golu zelo radi pogovarjali ali pa spraševali.
Da me pa v Sloveniji res zaznamoval, me pa je enostavno, tudi te mlajša pa si so v teh, evo, zdaj smo se zalešali pred tem pogovarjali, prav, da je bil tudi na temu, na tej tekmi in da je bilo res ogromno število ljudi, je bilo na tem stadionu, na tej in tisti trenutki sigurno in ta gol. Kar se tiče pa gola na svetovnem prvenstvu, pa je res tudi nekaj posebnega, ker že samo uvrstitev na svetovno prvenstvo je bila za nas tukaj v Sloveniji ena euforija in za mene in za moje kariero, za družino, takrat sem hčerko dobil in sem si res želel, da bi jo nekako dočakal s kakšnim golom in mi je to tudi uspelo in tudi en približ tiste sekunde, ko se pač to ustvariš in drug dan in pol tiste, te nekako zaznamujejo, da sta me oba gola. Zdaj pa kjer je ljubše, pa sigurno, da je ta sredina. Zdaj mi je padel v glavo še tisti proti Manchester United v Ligi prvako in če bi malce začel kopati, bi zagotovo našel še kakšnega, ki je res legendarni. Jaz ne bom odkrival, da je meni bil en gol zelo, zelo, zelo pomemben. Takrat sem bil glih v karieri svoji tako glih, da ni bilo tako, kakor treba in tista reprezentanca ti da to možnost, da se ti pol čez en tak gol vrneš, dobiš samozavest, tukaj dobiš aplauz, pa sem se vrnil v svoj klub na samozavest in sem vedno govoril, da reprezentanca je res zelo pomembna, ker tudi če kdaj ne igraš v klubu, če imaš problem, te lahko potegne. Te potegne, dobiš neko minutažo in vedno sem se razdozval reprezentanca. Kaj bo ti si strel, Mile, iz plot samozavesti? Plot vere, plot zaupanja, plot sigurnosti, plot domišljije. Ali norosti. Norosti. Jaz mislim, da želje, mislim, da sem jo neverjetno želel, da mi tisto tekmo zmagamo, da res zmagamo na vse možne načine, da probaš doseči ta gol, zdaj jaz ali kdorkoli drugi. In v tistem momentu, ker vidiš, da je pač gol čist prazen, nekje z enim mučem gledaš gol, z drugim mučem imaš vedno tukaj kontrolo nad igro, vidiš tudi, kje je gol in enostavno sem imel res toliko željo, toliko sem sanjal, da bi šel na to veliko tekmovanje, da bi premagal, da bi se veselili in mislim, da iz te želje, da so vse te emocije, da sem tisto žogo udaril in da je pol na mojo srečo je šla v gol in je res veliko pomenilo. Ne samo meni, mislim, da tudi naše reprezentacije. Yeah. Gremo na prvo mesto, pa magari iz polovice igrišča. Ta komentar, ki smo ga slišali, to je v bistvu prvi komentar, ki sem ga tudi sam slišal v spremljanju tega gola, ker sem šel, mislim, da delati eno reportažo v Izrael z rokometaši in z nogometaši in smo takrat na Eurosportu je bil tudi prenos te tekme, to spremljali in takrat je nastal ta komentar, tako da je tudi to prvo, kar sem slišal v tem legendarnem zadetku, me pa zanima, Aleš, kje ste vi bili, si spomnite, ko je padel ta gol? Na stadionu. Na stadionu, mislim, da je bila tribuna A za Bežigradom, da je ta daljša tribuna. Ta daljša, ja. In moj spomin, sem še toliko mlajši, ne, da spomnim se, da sem še v bistvu dolg časa prosil, da me nekdo peljal na tekmo. In moj spomin je vroč kostan v tistem času v zraku, ki je poletel. Jaz sem bil še toliko nižji, da sem v bistvu prvi del tega videl, kaj je žoga letela in sem videl, kam se pelje, kaj pa pristala v mreži, pa tega momenta pa ne. Tako da, lepi spomini. To je šel kostan po gobe, ampak nič hudega, ne? Tako. To je tisto, kar je rekel Mile, ne? Ko zaznamuje kariero, ko zaznamuje nacijo, ko zaznamuje navijače, ker se praktično vsi spominjamo, kje smo takrat bili, iz katerega zornega kota smo tale zadetek videli. Ne? In malo je takšnih momentov, takšnih trenutkov. No? Jaz bi sam še na to temo. Jaz mislim, da sem zdaj skoraj spoznal vse ljudi, ki so bili na stadionu. Ja, jaz sem bil tudi tako. Da. Ja, no, ker ni važno, kjer mu delu Slovenije sem bil, ampak vedno se mi zgodi, da gre kakšen mimo na mene ali pa da tam, da ostane, da mi čestitajo za ta gol in da reče, da je bil na stadionu. Tako da kdaj imam občutek, da jih je vsaj na 20 uri. Ja. Čeprav je bil stadion manjši. Ja, fino. Krasno. Fino za uvod. Naš fokus gre zdaj na prvo ligo Telema. 14. kolo. Se potem še vrnemo na reprezentanco. Prav gotovo. In še na kaj drugega. Rezultati tega 14. kola, kjer bomo videli tudi eno tekmo, ne? Tisto ta zadnjo, kjer ni bilo golov. Ampak Celje, Domžale 3-1, Koper Bravo 1-1, Maribor Rogaška 2-1, Radomlje Mura 1-1 in Olimpija Aluminij nič proti nič. Morda o tej tekmi res na koncu še kaj več, tudi statistični sladkorček imamo, kar se tega tiče. Stanje na lestvici je takšno, Celje 32, Koper 26, tudi zaradi kar nekaj remijo v zadnjem času. Olimpija 24, Bravo, 21, Maribor 20 in pa spodnji del lestvice Mura 15, potem pa Radomlje, Domžale in Aluminij sta 11, Rogaška na 8 točk. Mi začenjamo pregled na srečenju Celjanov in pa Domžalčanov. Na koncu izid 3-1, polčas 1-0.
Vukličević je zabil najprej za domače v prvem delu igre v 21. minuti. Domžalčani so potem izenačili praktično v 20. minuti drugega polčasa, a potem pa še Popovič in Bajde za končnih 3-1. Četrta zmaga zapored za Celjane in pa ja, Domžalčani še z enim porazom, kar pomeni, da so zdaj osvojili 3 točke od zadnjih 15 možnih. Poglejmo si, kaj so glavni akterji povedali takoj po tekmi. Je utakmica koja je po svim segmentima, po svemu viđenom trebala otići na našu stranu, ali vidjeli ste i sami, to može donijeti samo nogome. Znači puno propuštenih prilika bez obzira na 1-0, protivnik se vratio u igru i kod 1-1 rekao bi da je prosudilo ono što zaista imamo, a to je mentalna čvrstoća, stabilnost. Nismo nakon tog primljenog gola pokleknuli, brzo smo uspostavili ponovno konce i otišli u, evo na kraju ispalo ovoga sigurnu pobjedu, ali kažem, trebalo je puno energije, puno volje i htjenja da do ne dođemo i kod 2-1 ponovno jedna dobra intervencija Matka gdje smo zakazali, znači opet je to moglo otići u nekakav egal, ali mislim da jesmo, da smo definitivno sa brojem prilika već u polovnom vremenu trebali utakmicu riješiti, ali na kraju vjerujem objektivno vjerujem da nisam subjektivan da smo bili bolji u ovoj utakmici. Ja, reč je gol i asistenca u 15 minuta. Mislim da ni slabo, ampak šala na stran. Najbolj pomembno je da smo spet zmagali, da su 3 točke ostale doma i da držimo to prednost pred zasledovalci. Ja, prvi polčas je bilo z naše strani grozen. Mislim da je bilo to najslabši polčas do zdaj. Uspeli smo to nekako preživeti, torej tiste taktične zamisli, ki smo jih imeli, smo zelo slabo, težki smo bili, enostavno nismo bili za prepoznati. Podoba v drugem polčasu je bila precej bolj kvalitetna in nekaj stvari smo si ustvarili. Tista priložnost za 2-2 bi bila nekako dobrodošla, nismo jo izkoristili. Kašlejša tekma v korist domačinov, drugi polčas je tist, na katerem bomo naprej bazirali. Imamo dobre stvari v igri, imamo tudi seveda neke zelo osnovne napake in enostavno neko nedisciplino, ampak bomo probali to do naslednjih tekem popraviti. Ja, res, v prvi polčasu smo bili enostavno preslabi v obrambi, predaleč, preveč smo sploh dovolili nasprotniku, ko smo pa dobili žogo, enostavno smo jo prehitro izgubili. Ja, med polčasom smo se zmenili, mislim, pač treba je bilo popraviti to v obrambi. Hvala Bogu smo izenačili, ampak na koncu to ni bilo dovolj. Danes enostavno nismo bili dovolj dobri. Za kaj več? Domžalčanom ni šlo. Mile, kar greva takoj na Celje. Vodilna ekipa s 6 točkami prednosti. Tudi z Domžalami so pokazali, da kljub temu, da so prejeli gol za 1-1, so se pobrali, rešili. Vemo, da je Popovič to izjemno izkušen, zabil je za 11 metrov, ki je postavil zadeve nekako spet v smernice, ki jih Celjani želijo. A res, jaz sem si tudi ogledal celo tekmo, tako da Celje res deluje zelo dominantno, zelo uigrano in zelo samozavestno delujejo, ne glede na to, da se je trener zamenil. Ampak bi pa ja to izpostavil, kar sta oba trenera, to je lahko samo ono. Mislim, da je bil Topalovič, ki je bilo par 2-1, da je golman Celja res fantastično priložil se obrani in gre pol v drugo smer lahko tekma, ampak da so zasluženo Celjani zmagali in da so bili dominantni v tej tekmi, sigurno. Bile, koliko so zdaj za vas te tekme v prvi slovenski ligi še bolj zanimive, glede na to, da je to novo pravilo v tej sezoni in da jasno tudi po pravilih mora na vsaki tekmi, v vsaki ekipi biti nekdo, ki lahko igra tudi za vašo selekcijo? Pa toliko mi je pomembno, da je, mislim, da sem ta vikend skoraj vse tekme pogledal. Tako da res nočem spuščati že zaradi nogometa, ker ga na nek svoj način doživljam, rad bi vse tekme pogledal in jih potem tudi pogledam v kakšni formi so fanti, tudi pogledam, zakaj kdo ne igra, zakaj recimo na tega trener računa, zakaj ne glih tega, pa tako pa narediš tudi neko kalkulacijo v svoji glavi, mi je lažje tudi pa s fantom govoriti, kar pride na zbor. Tako da sem pa prisoten, pa sem javno skoraj vseh tekmah. Aleš, za vas je verjetno malce teže ocenjevati takole javno konkurenco, ne ostale klube, glede na to, da ste aktualni trener enega od prvoligašov, pa vendar le Celjani so na prvem mestu 32 točk, s kar lepo prednostjo pred zasledovalci. Domžalčani pa so precej pri dnu, nekoliko nepričakovano, vsaj z njihove strani. Glede na začetek sezone se vam trenutne uvrstitve teh dveh klubov zdita dovolj realne?
realni glede na prikazano v tej sezoni? Ja, Celjani vsekakor. Jaz mislim, da v Celju se je res gradila močna ekipa. Če pogledamo vse odsotne igralce v tem trenutku in kako delujejo tudi brez njih v tej tekmi, mislim, da lahko vidimo, da res gre čisto normalno v tem pogledu, da gre za šampionsko ekipo oziroma za ekipo, ki je lahko na koncu šampionska. Kar se pa Domžalčanov tiče, pa kaj bi rekel, poznamo zgodbo, mlada ekipa, veliko sprememb v klubu v zadnjem času, ampak za Domžalčane preprosto Dušan predstavlja pa je že kar neko garancijo v prvi ligi, še posebej, ko se tiče mladih igralcev, kot bivši selektor mlajših reprezentanc, pa tudi v Celju, ob osvojitvi naslova državnega prvaka z velikim številom mladih igralcev, tako da za Domžalčane me ne skrbi, sem prepričan, da bodo počasi prišli na mesta, ki jim pripadajo. Prej, ko ste omenili nekatere manjkajoče pri Celju, ne, malce smo se pogovarjali že pred oddajo, da so Celjani vendarle, glede na začetek sezone, trenutno v precej spremenjeni zasedbi. Iko Emesi je odšel, Matko je poškodovan, Kvesič je poškodovan, Rozman je poškodovan, ni več Alberta Riere. To je vendarle neka povsem druga ekipa, če damo nekako na eno stran vsaj tiste štiri igralce, ki sem jih omenil, recimo Iko Emesi, Kvesič in Matko bi bili zagotovo velika okrepitev za vsako ekipo v slovenski ligi, če dodamo še izkušenega Rozmana, to je že poker igralcev, ki bi morda, če jih damo v kakšno drugo ekipo, pomenili tudi nekakšno garancijo v boju za naslov. Vsekakor. Jaz mislim, da ravno... A Celjani igrajo brez njih zdaj. Tako, da ravno v tem se kaže celjska moč, se pravi v tej širini kvalitete. Mislim, da v bistvu ne glede na odhode in trenerja, ki je pomembno vplival na kvalitetno obdobje in vseh ostalih igralcev, da Celjani kljub nekaterim poškodbam ostajajo dovolj kvalitetni, da lahko v bistvu držijo nek pozitiven niz, ki so ga zastavili v tej sezoni. Mile, zdaj, ko govorimo o reprezentanci in o nogometaših iz slovenskega državnega prostora, je navadno bilo kar veliko kritike, če niso bili poleg, če niso bili vključeni v prejšnjih ciklih, če niso dobivali minutaže. Zdaj, če dobi en minutažo, spet je javnost nezadovoljna. Ne? Vedno se tule išče nek balans, zakaj nekdo iz tujine lahko igra, nekdo iz slovenske lige ne. Zdaj, zadnja to koledarsko leto kaže tudi Inkarničnik, Elšnik, bil je Vidošek poleg, da se da črpati iz tega domačega prostora. Vemo, da je Matko bil že na seznamu reprezentance, pa se potem poškodoval, da je Popovič v nekem momentu spet kazal tisto formo, ki je v preteklosti že postavil. Zdi se, da lahko ti klubi iz vrha ponudijo reprezentanci določene rešitve. V tem primeru Karničnik, ta moment pri Celjanih, nezamenljiv praktično. Tudi, ko ni imel kluba takrat, ko se je vračal iz Bolgarije, je v reprezentanci igral. Sigurno in mislim, da je tudi selektor reprezentance Matjaž, ki je to tudi javno rekel v nekem momentu, da Sešlar se spremlja se Ratnik, ne vem, David Zec, da definitivno, da lahko te fantje vidijo se jih je on tudi redno spremlja, jih tudi potem vključil ta njihov trenažni proces v te tekme in sigurno lahko pripomorejo velika reprezentance. Celje bo igralo proti Olimpiji, naslednjo tekmo Domžalčani pa proti Mariboru. Predtem res da še pokal. Olimpijo čaka gostovanje pri Brinju Grosuplju, v četrtek Celjane pa prav tako v četrtek v Krškem, potem pa veliki derbi državnega prvenstva, derbi, ki ga je v enem momentu Jaka Kozmelj celo označil za največji derbi slovenske lige. Res je. Pa oba trenerja tudi z novim trenerjem, ne? Oba trenerja, oba kluba. Ja. In Olimpija in Celje. Gremo na obračun Kopra in pa Brava. 1-1. Polčas je bil 1-0 za domače nogometaše. Orazov je zabil 32 minute. Minuti, ne vem, kaj morava Dejan narediti, vreči solče z ramo ali kaj, da ne bo slučajno Orazov se domislil kaj podobnega. O tem sem sam že govoril med prenosom. Novembra na tekmi Slovenije Kazahstana. Ne. In pa Ivanšek v 58 minuti za izenačenje. Brava, to je četrti remi Koprčanov na zadnjih petih tekmah. Največ remijev v ligi imajo, Kanarčki. Kaj mi bo to pripeljalo? Kaj pa pravijo po obračunu? Pa mislim, da na koncu je realen rezultat. V nekem momentu smo skoraj 60 minut bili slabi, nekako nismo mogli razviti igre. Dobro agresivna nasprotna ekipa
na koncu je tako, kar je. Imeli smo na dve, tri šanse v zadnjih desetih minutah, ampak to je premalo, da bi si kaj več zaslužili. Ma ja, že pred tekmo smo vedeli, da nas danes čaka težka tekma proti zahtevnemu nasprotniku. Prvi polčas smo štartali tako, na koncu smo tudi uspeli dati gol. Drugi polčas smo še slabše štartali na začetku. Smo dobili ta gol za izenačenje in pol smo probali na vsak način priti do zmage in naredili nek pressing na njihov gol. Imeli smo dosti par priložnosti, tu izrelih za zadet, nažalost ni šlo not in bom rekel, boljše igrati izenačeno kot zgubiti, ampak nismo zadovoljni z izenačenjem. Aleš, tudi vi ste seveda dali izjavo po tekmi. Tisti, ki so spremljali vrhunce, so že zadevo lahko videli in slišali. Zdaj pa bomo po nekaj prespanih nočeh izkoristili priložnost, kar tule pri nas v studiju, da vas še enkrat poprašamo nekako za oceno tekme. Navzven se je zdel nogomet zelo gledljiv, drugo in četrto vrščena ekipa državnega prvenstva. Lep nogomet, kako pa ste vi bili zadovoljni s predstavo svojih fantov? Ja, nikakor ne moram biti nezadovoljen, tako kot sem v bistvu povedal po tekmi, tudi po pregledani tekmi še enkrat. Zelo dobri v prvem polčasu, v bistvu nam je zmanjkalo, da bi še bolj konkretno v teh dolgih protinapadih zaključeval. Predvsem smo pa še preslabo koristili prostore med linijami nasprotnika. Nasprotnik je tokrat puščal malo več prostora med vezno in obrambno linijo. Tam smo bili malo prepočasni v tem odkrivanju, smo pa super reagirali v polčasu in v uvodnih 20 minut drugega polčasa res dobro te prostore koristili, prišli velikrat do zaključka. Malce nam je zmanjkalo tukaj odločnosti, morda bi lahko še večkrat zaključili, ne samo, da bi bolj kvalitetneje, ampak jaz moram fante res pohvaliti, na koncu smo lahko tudi zadovoljni s točko, ker je Koper v zadnjih 15 minutah nanizal lepo število priložnosti. Gre za zelo dobrega nasprotnika z individualno dobrimi posameznikimi, motorično izredno sposobnimi. Vesel pa sem, ker so fantje v bistvu to uspeli zdržati, se zavedali pomembnosti, dobili veliko število pomembnih duelov v trenutkih, kjer je bilo to ključno. Tako da na koncu smo točko lahko zadovoljni, ampak bom rekel bolj zadovoljen s predstavo kot z točkovnim skupičkom. Mile, vas normalno malce bolj pobaramo po teh mladih nogometaših, ki so seveda lahko na vašem seznamu že v naslednji akciji. Koperčani so na začetku kar precej priložnosti ponujali Roedlu, zdaj so se odločili za mlajšega vratarja. Predvsem bravo pa je ekipa, ki ima zdaj kar precejšnje število teh mladih nogometašev, tudi Ivanšek, ki je zdaj že dvakrat zapored zadev, pa ne nazadnje tudi Pečar in še bi lahko naštevali fante, ki se nekako razvijajo in ki nekako širijo tudi vaš izbor pred naslednjim poklicom. Ja, pa treba omeniti, da tudi dobro igrajo, da tudi bravo, zelo dobro nogomet igrajo, da te fantje, ne vidim jaz v igri, da oni ne bi uživali, da bi neki trpeli, da oni so se res najdeli v Alešovem sistemu, da delujejo res dobro, ampak definitivno, da rabijo tekmo. Martin je pri meni že kar nekaj časa, imel neki Pečar, govorim, problem prej s klubi, ampak zdaj se je vrnil, vidimo, da je v dobri formi, da daje gole, tako da prihaja tudi neki mlajši igralci, ki so svet zelo dost pomembni bolj za Žlogarja, za U19, tako da tudi midva komunicirava, ampak da so pa na dobri poti, da dobro igrajo, pa sigurno dobro za vse nas. Ali se mogoče ravno to, ne? Bili smo vajeni Brava kot neka stabilna čvrsta ekipa z dvema blokoma, ni bilo kaj veliko prepustnosti, ampak ekipa, ki morda ni toliko odpirala akcij v napadu, v ofenzivi. Zdaj pod vašo taktirko se zaenkrat zadeve malce drugače izgledajo, bom rekel, lahko tudi običajen gledalec nekoliko bolj uživa v igrah, v predstavah Brava. Kdaj ste se, na kakšen način ste se vi odločili, da boste drugače začeli sestavljati filozofijo v napadu Brava? Ja, kaj ne rečem, sigurno idealna priložnost za določene korake naprej, ki smo jih želeli v bistvu v naši igri dosežti, je pripravljalno obdobje, ki ti omogoča, da v bistvu 5-6 tednov izkoristiš za to, da želiš določene stvari v igri nadgraditi. Jaz bi poudaril, da še vedno se zavedamo, da
trend nogometne igre tudi v tujini še vedno v bistvu bazira na izredno dobrih razdaljah v vseh fazah igre, ki ti omogočajo tako se kvalitetno brant, reagirati po izgubljeni žogi, reagirati po usvojeni žogi, da to so še vedno, ta disciplina v razdaljah je še vedno naša osnova. Res je, da smo se v bistvu v ob sestavi ekipe v bistvu imeli tudi nekaj sreče. Jaz sem izredno zadovoljen s tem, kako na kakšen način smo uspeli sestaviti ekipo. Res zaupam v fante, ki jih imamo v ekipi in tudi v njihov potencial. Neki je trenutni nivo znanja ali pa kvaliteta igralca, ki pride v klub, neki pa je njegov skrit potencial, ki ga kot trener vidiš. In v bistvu vse to skupaj nam omogoča, da tudi v fazi napada letos, jaz mislim, da smo uspeli stopiti korak naprej, da ogrozimo gol nasprotnikov večkrat. Je pa spet to, gre za posel, ki bazira na rezultatu in če mi ne bi ustvarjali rezultata, bi ta igra bila brezpredmetna, nelogična. Je pa res, da zaenkrat uspemo kvalitetno skontrolirati naše napade, se pravi, da zadnja linija in zadnji zvezdni igralci se kvalitetno pozicionirajo in že uspešno predvidevajo izgubljeno žogo, kar nam omogoča, da v bistvu nasprotnike onemogočimo, da bi koristili proti napade. Če dam samo za primer tekmo v Kopru, če bi Koprčanom prevečkrat dovolili, da bi se z obrazom obračali proti golu in koristili svojo brzino, svojo hitrost, tudi sposobnost kombinatorike hitrega proti napada, potem verjetno danes v studiju ne bi govorili o tej tekmi tako pozitivno. Tako da ta riziko, ki ga prevzemamo, poskušamo na drug način kontrolirati taktično, to je zahtevno. Me pa veseli, zato ker vidim fante v dobri luči, vidim v bistvu korak naprej že od začetka pripravljalnega obdobja, tako da mi bomo še vedno v to naprej zaupali, absolutno pa se bomo vedno preverjali z rezultatom. Prej, ko smo govorili o mladih, jasno, tudi Selan je še eden od plejade teh, ki se dokončno uveljavljajo, ampak omenili ste tudi, da je potrebno delati rezultat, tega pa se ne dela seveda samo z mladimi igralci, članske ekipe seveda nujno potrebujejo tudi izkušenejše in eden tistih, za katerega smo recimo mi ocenili, da je še kako pomemben izkušena okrepitev Brava v tej sezoni, pa je Matej Poplatnik, s katerim smo tudi opravili pogovor po tekmi na Bonifiki. Matej, v našem studiju gostimo vašega trenerja Aleša Arnola. Povejte nam, kakšno je sodelovanje s trenerjem, kaj je v tej sezoni pri Bravu tako drugačnega, da tudi po igri ta ekipa tako blesti in da je trenutno celo v položaju, ki pelje v Evropo. Sigurno nas krsti to, da bom rekel, da smo ekipa. V prvi vrsti smo ekipa, ker dobro dela na treningih. Tudi s trenerjem mislim, da zdaj več nobenemu reči, da je to neka sreča, ampak to je zdaj neko ponavljanje in kažemo neko kvaliteto. Ampak to ne pomeni nič. Nekateri nam že pripisuje Evropo, nekateri so nam pripisali, da bomo z lahkoto zadnji. Ampak lej, mi gledamo nase, trening po trening, tekma po tekma. Tako da hvala Bogu nam gre dobro, to se kaže na igrišču in v bistvu ekipa vrže posameznika, lahko pa rečem, da praktično vsaki tekmi ekipa vrgla drugega posameznika, ali bi to Pečar, včasih jaz, včasih Kavčič s asistencami, tako da tudi Stanko iz goli, tako da v bistvu funkcioniramo zelo dobro kot ekipa in to mislim, da se zelo polepo vidi. Pa celo življenje bom v bistvu rekel, da sem posvetil nogometu in zadetkom, tako da trudim se delati najboljš, kar lahko in na treningih, na tekmah. Zavedam se svoje vloge v ekipi, to sem govoril tudi s trenerjem in strokovnim štabom. Sigurno pač bom rekel, glede na leta sem daleč najstarejši v ekipi, ampak probam to skriti nekak z neko energijo in nekak rečemo nekim vodenjem na igrišču, ampak ne glede na vse, kakorkoli pogledamo, sem lahko hvaležen ekipi, ki stoji za mano in v bistvu zaradi njih tudi jaz zgledam dobro. Pa s tem bom rekel, spet se jaz ne bi obremenjal, to je le prva tretjina prvenstva za nami, kam nam bo to pripeljalo, lej. Ali to Evropa, ali to prvo mesto, ali to zadnje mesto, sigurno bomo delali to, da bomo zgledali dobro na igrišču, tako kot to funkcioniramo zdaj. Jaz verjamem v to ekipo in mislim, da pač bomo s takimi igrami bili tam, kar nam je namenjeno in to bomo videli po zadnjem krogu. Pa sigurno čim več. Kot napadalec želim zabijati vsako tekmo, kot smo danes videli dvakrat stativa oziroma prečka. Zdaj enkrat bo šlo ono, drugič ven, včasih ne zadenaš, včasih daš 2-3 gole, tako da jaz bom sigurno delal na tem, da jih bom dal čim več, se pa ne obremenjujem s številkami. Ja, vratnica in prečka, predvsem tista prečka, skoraj da bi tudi sam moral reči Mile Ačimović, where are you now, če bi Matej Poplatnik
zadev skoraj da z polovice igrišča, je zadev prečko, ampak ne bomo toliko o tem, koliko želimo, Aleš, tudi z vaše strani slišati, koliko pa so takšni izkušeni igralci pomembni, da povežejo to sorazmerno mlado ekipo. Ja, Matej, že jaz sem se nasmejal ob izjavi, ker je Matej praktično povedal že vse, na čemer baziramo v ekipi in to je vloga izkušenega starejšega igralca. Matej je fantastičen karakter in predvsem bom rekel to, kar sem že večkrat ponovil, ne glede na to, da je dopolnil že nekaj let, njegovo nogometno srce je najmlajše v ekipi. Njegova želja po doseganju zadetkov, to je pač preprosto velik talent. Ne. To na eni strani, na drugi strani pa tudi preprosto to, da je dokazal v svoji karieri, da je igralec, ki je sposoben zabijati, da je igralec, ki res čuti trenutek, kjer se bo pojavila priložnost in seveda je v svoji karieri dal ogromno skost, tako da v garderobi on in pa morda naslednji Nemanja Jakšić sta dva stebra, na katerih temeljimo in ne glede na to, da pogosto poudarjamo mlade fante, ki nastopajo, ker gre za večino, bi pa rekel, da tukaj absolutno ne, da ne smemo, ampak ne želimo pozabiti teh starejših igralcev, ki pa so sigurno temelj za razvoj igre in tudi za uspešni rezultat. Mile, kaj pa Pečar, ne? Govorimo o izkušenih, kot je Poplatnik, kaj pa Pečar, šel je v tujino, preizkusil se v dveh državah, dal neke nogometne šole čez. Mnogokrat lahko pridejo ti mladi nogometaši pri teh letih nazaj v domače okolje na nek način psihično rašteljeni, nezadovoljni, razočarani s tem, kako se jim je išlo na koncu v tujini. Zdi se, da je fant sprejel opcijo brava za zalet, da potem spet odskoči naprej. Ja, vse več se to dogaja, da fantom enostavno ne uspejo v tujini in že na tisto prvo, drugi uveri se vrnejo potem domov in potem še tukaj ne, zaradi okolja, zaradi vsega okolmu ne steče igra in res je Martin eno res pozitivno presenečenje tudi za vse ostale fante, da enostavno probo ni on še niti približen, da bi rekla, da je prostor on še vedno mlad igralec in da mu je uspel tak, seveda gre res največje zasluge, gre tukaj trenerju. Ker Martin kar lep čas ni igral in je, da ga uspel v to kratkem času, da ga pripravaš in da deluje tudi tako samozavestno in da si res želi igrati in da je pač odmislil in Eintracht in Avstrijo, Dunaj, kjerkoli je bil, prišel nazaj, daje se za ekipo, vidim, da so vsi okoli njega in sem ga videl tudi na zadnjem zboru, je res lepo ga videti spet nasmejanga, samozavestnega in da si želi igre. Ne? Ja, nahvalili smo bravaše, pravo osvežitev letošnje sezone, tudi kar se same podobe na igrišču tiče, visoko četrto mesto, ne smemo pa pozabiti, glede na to, da smo spremljali to tekmo med Koprom in Bravom, tudi na Koper, ki je na drugem mestu, 6 točk zaostanka, sicer za vodilnim Celjem, veliko remijev v zadnjem obdobju, ampak Koper je znova, Mile, več kot očitno sestavil zelo respektabilno ekipo, tudi z nekaj izkušenimi igralci, nekateri so se tudi pri Kopru vrnili iz tujine in v teh zrelih letih zdaj kažejo, da so lahko res velika okrepitev. Res, ampak to je zdaj že kar neko leto, da Kopa res izredno pametno kupuje in moram reči, da tudi skauterajo zelo dobro. Vemo, da so tudi neki igralcev, nosilcev oni prodali, da so potem pripeljali nove igralce in da to hitro vklopijo, da je takrat trener bil Zeljković, ki so to vse skup formirali in da oni imajo vedno prisotno to individualno kvaliteto v svoji igri, tako da delujejo kot ekipa in poznam predsednika, poznam tudi direktorja in oni grejo enostavno vedno na zmago, kar nekako tisti, ki toks niso, ne poznajo kluba, vejo, da res si želijo na vsaki tekmi, ali grejo oni v Ljudski vrt, ali grejo oni v Stožico, oni grejo vsaki tekmi na zmago in ni enostavno delovati, ampak oni fante, njim to uspe, fante na to pripraviti, da z njih 7., 8., 9. mesto res ne zanima in da želijo biti skozi v vrhu in se skozi boriti za prvaka in iz leta v leto se dokazujejo in res dobro delajo. No in eden teh izkušenejših, ki je zagotovo dodana vrednost, to je dokazal že na prvih tekmah po povratku v Koper, je Enej Jelenič. Odločila je seveda, sem se pogovarjal z športnim direktorjem tu že v prejšnjih letih, ampak sem bil v tujini. Zdaj sem imel neke ponudbe, ampak so bile zelo daleč od doma in je bila neka tako odločitev, družinska tudi, sem rekel, se vrnem, direktor mi je predstavil dober projekt in sva se hitro zmenila in občutki so dobri, pač lepo je spet biti doma, tudi družine nisem dosti videl, ne, mamo, očeta in tako, da
Zaenkrat je super. Glede lige bom rekel, da se je spremenila dosti. Ne. Ko sem jaz igral, je bilo zelo malo mladih igralcev, ki je igralo redno, bom rekel, ne, tako v prvi postavi in to je pač zelo pomembno za slovenski nogomet, tudi da se razvijajo talenti in ker prej mislim, da prej si dobil priložnost, je bilo treba dosti zelo garati in imeti tudi nekaj sreče. Ma ja, mi imamo cilj, pač gledamo iz tekme v tekmo, probamo biti čim boljši in zmaga čim več tekem. Pol na koncu, ko bomo proti koncu, bomo videli, kje smo in kaj smo in bomo razmišljali dalje. Ne? Tako da naš moto je, da gremo iz tekme v tekmo, da izvlečemo 3 točke in pol govorim, proti koncu sezone, ko bojo stvari bolj jasne, bomo izvedli naš cilj realen. Koprčani imajo 26 točk, bravo, 21, Aleš, 11 do prvega mesta, 13 do zadnjega. Bliže ste zgornjemu delu, da ne rečem samemu vrhu. Kako naprej? Po isti poti, če se le da, ampak apsolutno jaz mislim, da je ključna točka, da tako kot sem že povedal, da tretjina prvenstva je za nami. Lahko je to najboljša naša tretjina v prvenstvu, to ne vemo, mi bomo poskušali to ponavljati. Jaz ne želim biti preskromen, ampak želim, da so tudi fanti ambiciozni. Ne nazadnje postavljajo karijere, so mladi igralci, ampak da bi pa imeli lahko previsoka pričakovanja ali pa pritisk rezultata, obdržati to mesto, na katerem smo, pa mislim, da bi bilo nesmiselno in ravno mislim, da moč tega kluba je v tem, da se zavedamo, kdo smo, kam želimo, na kakšen način do tja in da je bila neka potrpežljivost, pa tudi neke oscilacije, ki se lahko tekom sezone dogajajo, smo jih vedno odbili in ostali na realnih tleh. Zaenkrat uživamo v sezoni, uspešno tekmujemo, smo zadovoljni s podobo, koliko časa bomo pa uspeli to držati, bomo pa videli in bo pokazali igrišče. Ja, Aleš, trenutno ste celo še pred Mariborom, ki pa je nekoliko zmanjšal zdaj zaostanek za Bravom po zmagi proti Rogaški. Zelo zanimivo srečanje. Gostje iz Rogaške Slatine so povedli že v 5. minuti preko Kregarja. Izenačil je Repas v 26. zmagovi uličastim, pa je v sodniškem dodatku priigral Eriko Kaštro. Tudi tu bomo seveda slišali izjave akterjev. Mislim, da je dan zaslužena zmaga, da smo bili boljši v vse segmente igre, preigrali smo več priložnosti, ampak tak je, če ga ne daš iz po priložnosti v takšni tekmi, meni nasproti dobi krila in hvala Bogu, da smo zdeli na koncu. Vedeli smo, da se bojo postavili visoko, kljub temu, da so v par tekma bili defazivno zelo usmerjeni, ampak v Ljudskem vrtu so ravno šli na to prestižno, kaj mi je uspelo. Tako da na te moramo delati, po drugi strani pa potem skozi srečanje smo potem stvari postavili na svoje mesto. Ja, res je, za nami ena mučna tekma, se mi zdi. Nismo uspeli nekaj prihajati do 100% šans. Rogaška je seveda odigrala obrambno zelo, zelo dobro tekmo, čvrsto, ostali so zelo, zelo blizu. In seveda, ta blok je težko prebiti, ampak hvala Bogu na koncu, kakorkoli, 3 pike so ostali doma. Jaz sem zelo ponosen, kako smo se mi danes predstavili. Zelo konkurenčni. To, kar sem že napovedal pred tekmo, želim, da smo hitri, da smo agresivni. Vse to smo izvajali. Normalno, da pride do par napak, to je normalno. Tudi mogoče zdaj pri prijetem drugem zadetku. Ožja obramba zopet manj zaspala, nažalost smo spet dobili gol s tem sodniškim podaljšku, preveč jih dobimo, ampak v redu. Če je to vodilo za naprej, sem super zadovoljen, gremo dalje. Moram čestitati svoje igralce, no res smo dobro konkurirali v Mariboru. Nažalost, vedno v zadnjih sekundah popustimo in prejemamo ta zadetek. In to pač moramo zbrati misli in se skoncentrirati na naslednjo tekmo. Rogaška je zabeležila 4. zaporedni poraz, Maribor pa že 6 krogov igra v ritmu zmaga, poraz, zmaga, poraz, zmaga, poraz. Zdaj jih čaka pokalno srečanje doma z Jurovskim Dolom in če bi se ta ritem nadaljeval,
potem pride po zmagi na vrsto poraz, bi bilo to veliko presenečenje, kaj ne? Ja. Miha, Maribor je v vlogi izrazitega favorita, edini prvoligaš, pravzaprav, ki bo igral doma že jutri ob 16, če so moji podatki pravilni, v Ljudskem vrtu Maribor Jurovski Dol, v naslednjem krogu pa Mariborčane čaka gostovanje v Domžalah, ampak posvetimo se zdaj najprej tej tekmi z Rogaško. Aleš, vas je presenetil takšen odpor Rogaške? Pa niti ne, kaj ne rečem. Naša izkušnja z Rogaško, odigrali smo dve tekme, na prvi nisem sicer da zasluženo zmagal, ampak na drugi pa tudi preprosto so bili domačini boljši. Mislim, da bo Rogaška predvsem doma izredno zahteven nasprotnik. Na tej tekmi morda sigurno presenečenje za vse nas ekipe, ki nimamo položaja favorita, ampak po tem, kar sem si uspel pogledati, so si ustvarili res lepo število priložnosti in jaz mislim, da ravno ta tekma, pa tekma med Olimpijo in Aluminijem, govori o čaru slovenske lige. Ravno zato smo tudi na Bravo tako previdni vedno, ker se zavedamo, kako hitri si v slabi seriji, ko nisi pravi, ker gre za veliko število ekip, ki so urejene, organizirane, ki imajo dovolj kvalitete, da v tej ligi nabirajo točke in mislim, da ste ravno te dve tekmi to pokazali. Mile, Mariborčani poizkušajo vse v zadnjem obdobju, da bi se nekako izkopali iz te krize. Trenutno so na petem mestu, kar je daleč od tistega, kar si želijo in česar so vajeni, ampak nihče nima čarobne paličice, ne? Iz danes na jutri ne gre. Ja, res je. Zdaj smo imeli mi tudi svoj pripravljalni tabor, smo imeli v Mariboru in smo bili gor v areni in smo se veliko pogovarjali tudi z mimoidočimi ljudmi. Res je, so zelo velika pričakovanja od Šimundže kot trenerja, ampak definitivno, da čez noč ne gre in to, da Ante vse skupaj probava, je probava tudi na tej tekmi prije do trega z menjavami, sistemom z vsem in res ga izredno spoštujem kot trenerja in moramo pa tukaj povedati to za Rogaško, da je res odigrala zelo kvalitetno, zelo dobro tekmo, tako da tist, ki nije, ne bi poznal situacije, sigurno bi jim pripisal kakšno mesto više, ampak če bo Rogaška tako, kako je delovala proti Mariboru, bo sigurno bo še dosti več pik nabrala. Vse in nasplošno se zdi v tej sezoni, še posebej v tej sezoni prve slovenske nogometne lige, da resnično vsak lahko premaga vsakogar. Tudi Aluminij, ko je bil na zadnjem mestu, recimo tedaj premagal vodilno Celje in to celo v Celju. Ja, to je dobro za ligo, kako pravi Aleš, čar za ligo in tukaj ni lahkih tekem, kar ni v vsaki ligi, da imaš nekje tri pike, tukaj nimaš niti ene pike garantirane in mislim sigurno, da je podzavesti nekje v mariborskih igralcev, da bi so pričakovali lažje od tekma, ampak mislim, da so na koncu mogli dati vsi 100%, da so prišli do treh pik, kar so na koncu tudi zasluženo prišli. Tako da tudi mislim, da sta bila zelo, zelo realne izjave obeh trenerjev, tako da na koncu je Maribor zasluženo zmagal, ampak lahko bi se pa tekmo obrnilo v drugo smer. Mile, 90 minut je po kar nekaj časa spet odigral tudi Josip Iličić, ki ga je Ante Šimundža vrnil nazaj v del tima. Ne? Kako ste spremljali to njegov prihod nazaj v slovenski državni prostor oziroma državno prvenstvo? Potem priprave, pa to, da je že zaigral, pa spet bil malce na stranskem tiru, celo odstranjen z prve ekipe in da ga zdaj Ante Šimundža vrača nazaj v pogon. Pravi sicer, da ni še 100% pripravljen, ampak da je to neka kvaliteta, ki ostaja. Pa čisto iskreno povedam, jaz vam Iličića v glavi tisto lige prvakov iz Atalante, Milano, pa kaj igral tiste velike tekme in še zmer ga tako na tak način doživljam. Zdaj, da je imel neke probleme s poškodbami ali da je imel problem, da fizično ni bil dobro pripravljen, ampak jaz v vsakom njegovom stiku, vsako njegovo žogo, vsaka tiste medprostore, ki išče tiste zadnje pase, prepoznam enega izvrstnega nogometaša in tudi, če pač on fizično ni na moči, njegova ideja, njegove te nogometne žoge so, te zadnji pasi so meni res fascinantni, kar dokazuje, da je bil res velik igralec. Zdaj pa to, da je pa že fizično prišel na to, da je že lahko skoraj 90 minut, jaz pa ne vem, kdo lahko več dobi, kakor Maribor in sigurno, da je v tej tekmi dokazal, da počas se vrača v formo in verjetno bo zdaj to sam še stopnjeval. Maribor Rogaška 2-1. Maribor bo igral z Domžalami in Celjem, kar se tiče državnega prvenstva. Govorim samo te tekme, kajti potem je že na vrsti Olimpija. Torej še dve tekmi za segrevanje Mariborčanov pred derbijem. Z Olimpijo Rogaška bo v prihodnjem kolu igrala proti Koprčanom. Radomlje Mura, dva zadetka.
prvem polčasu Šabanađe že v 25. minuti za Moraše in za vodstvo gostov, potem pa Nuhanović, ki je zadel v 92. minuti tekme za končni izid 1-1. Tudi tale poškodba Emila Velića, praktično že v 5. minuti tekme, zaradi katere je potem moral tudi z igrišča. Mogoče o tem rečemo še kako več kasneje. Drugi remi zapored pa za moštvo z Murske Sobote. Poglejmo si izjave po tekmi. Prvi polčas pripada popolnoma Muri, mislim, da drugi nam, tako da delita toč zaslužena, je pa je prej zelo tekma tako zelo, zelo specifična. Pa tudi prvi in drugi polčas, kot da sta dve drugačni tekmi. Cel drugi polčas smo v bistvu napadali, mi smo veliko priložnosti, škoda, ko tudi ta prvi ni veliko, ker bi zoseda, ampak ja, lahko smo zadovoljni. Mislim da apsolutno nismo zaslužili tri boda danas. Bez obzira što smo primili go u 90. minuti, toliko smo grešaka napravili, ali na sreću nismo bili kažnjeni ranije. Ne znam kako bi izdržali do kraja da smo primili ranije go. Da smo dali bar pola od toga što smo napravili, mislim da bi rezultat sad bio povoljniji po nas, međutim, tako je kako je. Nismo izgubili, uvek je dobro dopisivati, a ne prepisivati bodove, tako da jedan bod kod izuzetno kvalitetne ekipe, mislim da je danas sasvim dovoljno. Mile, Dejan, tukaj ti prepuščam, glede na to si... Vladimir Vermezović ostaja v črno-belem. Ja, vidim. Partizan. Teh barov vi ravno ne obožujete, ne, kot nekdanji nogometaš Crvene zvezde. Ne, zdaj sem se distanciral. A res? Povsem? Pa še odhajate kaj k svojemu bivšemu klubu na tekme. Da je malo drugačne gledamo. Dobro, saj to bolj zažalo, ja. Res jasno. Ampak Vladimir Vermezović je zanimivo dejal, nismo si zaslužili zmage, čeprav so zadetek prejeli v 92. minuti. Zanimivo razmišljati. Zanimivo, ja, zato ker jaz sem si tu tekmo prvi polčas pogledal in vidim, da je trener Radom napovedal točno to. Mura je bila enostavno res tako dominantna, da se lahko že v prvem polčasu bilo nič dva, nič tri, imeli so res priložnosti. In potem sem pa na koncu videl, in zdaj le pa čez teh highlightsov vidim, da so čisto zasluženo Radomlje izenačile in da so imele v drugom polčasu več priložnosti. Pa na koncu koncu tudi izjava trenerja Mure Vermezovića, da si več na zaslužil, so zaslužili, da je on s točko zadovoljen, pa gleda na prvi polčas, pravi pa sigurno Mula imela 100% priložnosti, tako da je v drugom polčasu so pač Radomlje obrnile tekmo. Aleš, kje začneva pri Radomljah? Ja, tak je vrstni red v prvenstvu. Ja. Kaj ne rečem, še vedno neugodni, jaz mislim, da je Oliver upravlja odlično delo, da tako kot so lansko leto zaključili sezono in ta drugi del sezone, da se zdaj ponovno kažejo te obrisi, morda v malo slabšem začetku, pa se ponovno kažejo obrisi, da praktično ni tekme, na kateri res ne bi bili zahtevni za vsakega nasprotnika. Se strinjam popolnoma z oceno obeh trenerjev, mislim, da sta bila popolnoma različna polčasa, da bi se tekma zapeljala lahko, če bi se drugače te priložnosti obrnili popolnoma drugače, ampak Radomljani, jaz mislim, da so trenutno v trendu navzgor in da imajo določeno kvaliteto, predvsem jasno razdelano igro in določeno kvaliteto v napadu, ki je sposobna narediti razliko, če ji pustiš preveč prostora in časa. Okay, ravno to je vaš naslednji nasprotnik. Ne vem, če ste že kaj veliko analizirali same Radomljane. Je že bil čas za tole? Ja, jaz sem si tekmo v bistvu pogledal. Okay, dajmo še pol kakšno zanimivost, takšno taktično. Pa sej, v bistvu povedal sem tisto osnovno, kar je najbolj, da je v bistvu ekipa izredno ravnovešena, tudi vidi se v taktičnem načrtu. Da se jasno ve, kaj je vloga posameznika v ekipi, kdo so tisti igralci, ki so zadolženi za to, da ustvarijo razliko in pripravijo priložnost in na drugi strani tudi v fazi branjenja v bistvu poskušajo se prilagajajo deloma nasprotniku in poskušajo odzeti tiste najbolj ključne točke, tako da gre za urejeno ekipo in jaz vem, da je pred nami težek izziv. Muro čaka Aluminij, Dejan. Ja, želel sem vprašati tudi malce o Muri konkretne, kajti Mura se je krepila tudi iz vašega vrta, ne? Tako da Muraše verjetno vsaj glede na te posameznike, tu mislim predvsem na Kurtoviča in Trontlja. In nekdanjega trenerja. In nekdanjega trenerja, ki je ustvarjal na nek način to ekipo, še bolj poznate.
Ja, sigurno. Njih, kaj ne rečem, sem vesel tudi za Žana. V bistvu pogledal sem si tudi tekmo proti Kopru in je odigral na drugi poziciji, pokazal svoj talent v fazi napada. Tudi Almin postaja že, kako bi rekel, kljub temu, da te fanti so tako zgodaj začeli igrati prvo ligo. Mislim, da je Žan ravno stoti nastop. Oba sta otroka brava. Oba v bistvu sva trenirala tako jaz in Dejan kot mladince in kadete. Dejan mislim, da v kadetski ekipi, jaz v mladinski ekipi, pa potem kasneje v članski ekipi. Tako da se v bistvu res dobro poznamo osebno in nogometno. Za oba sem vesel, ker mislim, da sta si zasluženo dobila prostor v ekipi. Tako kot sem rekel, Žan malo rahlo na drugi poziciji, ampak v tekmi proti Kopru je poleg zadetka imel še dve situacije, v katerih bi lahko zabil. Se lepo izraža njegov talent tukaj. Almin pa kaj ne rečem, Almin pa na trenutke deluje bistveno starejši igralec s svojimi izkušnjami in številno odigranimi tekmami na različnih pozicijah, z različnimi odgovornostmi. Jaz mislim, da izredno lepo zori, tako da sem za oba vesel, seveda, če ne igrata prav dobro proti Bravo. Radomljane, zdaj čakata dve zaporedni gostovanji v Šiški. Najprej v četrtek proti Ljubljani Palis pokalno srečanje. Radomljani so izletili prav Bravo v pokalu po 11 metrovkah. Na drugi strani pa Mura že uvrščena v glavni del pokalnega tekmovanja, ko je premagala Hodoš 4-0. Še ena tekma nam preostane. Mogoče, Dejan, samo še eno vprašanje, ker na te tekmi smo imeli to neljubo sceno in poškodbo Emilija Veliča. Hitra reakcija, ne vem, če sta oba opazila, ne, in še Banadža in ostalih nogometašov, mislim, na Uroša Koruna, ki so bili v bližini, takoj so pomagali. Aleš, kako ste tole? Da bomo videli tudi posnetke. Videli, ja. Še Banadža je, mislim, da je reagiral. Tako, ne. Tako je še Banadža in Koruna. Nekaj, kar je treba povedati, da je pozitivno v tej neugodni situaciji. Pač mislim, da on je imel direkten kontakt, tako da on se je tega zavedel. Tukaj ni šlo za neki... Vem, ja, da bi se znali na tem mestu tudi igralci pol v še dvakrat obrn, da bi iskali 11 metrov, kar pa ne, ampak mislim, da je v tem res on reagiral res tako, kakor treba in res svaka čast. Ja, da je ta reakcija bila res fantastična. Vemo, da obstajajo igralci, kar se še dvakrat obrnali in iskali var, ne? Ja, ja. Ker pač bi rekel, da ga njega gol malo udaril, ne? Ja. Vsa čast seveda vsem akterjem, ki so tule hitro odreagirali in hvala Bogu bomo rekli, da z vratarjem Veličem očitno ni nič hujšega, gre sicer za zlom nosu, počeno ustnico, pretres možganov, ampak kot je na začetku kazalo, zaenkrat kaže, da jo bo odnesel brez kakšnih res konkretnejših posledic, naj tako tudi ostane. Mi se bomo kmalu vrnili, še ena tekma je pred nami, Olimpija Aluminij, tekma, ki si jo je tudi Mile Ačimović ogledal v živo, njegova Olimpija, nekdani igralec Olimpije, nekdani športni direktor, tudi o tem bomo govorili ne nazadnje, pa še en statistični sladkorček, ki ga bo takoj po povratku, takoj po oglasih izdal Miha. Vse to tudi v nadaljevanju v oddaji pod Prečko.
Tako, znova smo skupaj, Miha se mi bo pridružil kaj kmalu in izdal, zakaj je bila ta tekma med Olimpijo in Aluminijem tako posebna. Mi si bomo zdaj seveda najprej zavrteli vrhunce tega obračuna, ki se je končala brez zadetkov in seveda slišali tudi akterje tega obračuna. Potem pa bosta Milenko Ačimović in Aleš Arnol, ki sta v našem studiu seveda tudi povedala, kako sta videla to srečanje in še marsikaj drugega. Dvoboj med Aluminijem in Olimpijo in še enkrat bom napovedal izjave akterjev tega srečanja. Ampak, kot kaže, še niso pripravljeni, kot kaže, želijo tudi v režiji, Miha, da najprej poveš, zakaj je bila ta tekma med Aluminijem in posebna. Olimpijo tako posebna. Razplet tekme je bil poseben. 65. tekma sezone, ne vem, če sta gosta prej slišala, ker sem enkrat mislim, da že omenil Mile, veste, zakaj gre? 65. tekma sezone in mislim, nekaj posebnega, nisem še. Aleš? Mislim, da je prva nič proti nič. Res je. Prva brez golov v letošnji sezoni je torej obračun Olimpije in pa Aluminija, pri čemer brez priznanih regularnih golov. Ja, enega goli so bili. V fazi videli, tako da mreža se je zatresla, ampak ja, rezultat pa je na koncu. Miha, poizkušaj zdaj ti, če bodo po tvojih besedah morda spustili izjave. Kaj so povedali po tekmi glavni akteri tega dvoboja? Ja, tako je, se pravi. Zopet smo razočarali, ampak fantom nijem kaj očitati, se pravi, glede želje. Je pa res, da smo na robe igrali. Prepočasi, res je tudi, da je težko igrišče, da je pač velikokrat nasprotnik z vsemi igralci za žogo, ampak mi, če hočemo biti Olimpija in nositi ta dres, moramo igrati drugače. Trenutno naša podoba ni na želeni ravni, čaka nas še veliko dela, tega sem se zavedel, preden sem prehajal, ampak stojim, da ta Olimpija lahko bolje, da ima kvaliteto in če bomo igrali, verjamem, da bomo s časom tudi vedno bolje igrali. Mislim, Aluminij se je dobro branil, stali so ful nisko, mi nismo mogli prebiti teh njihovih linij, nismo prišli do nekega zada, do nekih šutov, kar bi mogli prišli do teh priložnosti. In problem je, da si fantje prevelik bremen naložijo na teh tekmih, ki novinari jih označijo za 6 točk, pa ni nobena 6 točk. Se pravi, mi smo zdaj ujeli Domžale, smo pred Rogaško, smo blizu Radom, se pravi, dobena tekma ne šteje 6 točk, vsaka je 3, nalagajo si prevelik bremen, to je pa ta psihološki bremen, ko hočejo vsako tekmo pokazati ta maksimum in ponosen sem na njih, koliko delajo na treningu, kar kaže na igrišču, boje v sponi, paci, ampak gremo naprej. Vsako tekmo je cilj 0, pa moram se tudi zahvaliti svojim soigralcem v obrambi, vsem, vsi, ki trpijo v obrambi, mi pomaga za toto 0, tako da 0 ni samo moja, ampak je tudi od drugih, pa upamo, da še bo jih čim več. Mogoče težko, nismo si priigrali tako veliko priložnosti, imeli smo 2-3 čiste, škoda nismo zadeli, tudi tisti razveljavljen gol, ampak na koncu mislim, da točka dobe je izkupiček iz take tekme. Drugi clean sheet tudi za Pintola v vratih Olimpije, poškodba Timija Maksa Elšinka na tem obračunu. Ja, ampak na koncu brez golov greva kar gostom Dejan. Ja, Mile je tudi dejal, da si je v živo ogledal to tekmo, nič proti nič.
Ile, komentar najprej tega. Kakšen vtis, ja? Vtis Olimpije, ne, zadnje je ta tekma prišla po tistem, bom rekel, kar debaklu na Ferskih otokih. Te so najtežje tekme, to iz svojih izkušenj govorim zelo težko, kaj drugega povem. Povem, da ta Evropa ima svoje pasti, te četrtkove tekme in enako nekako je tudi se mi tako tudi delovali igralci Olimpije na tej tekmi, ker enostavno ob četrtkovih tekmah se vse ne igraš po Ligo prvakov, se naredi dosti več medijskega pompa. Veliko več se govori o tisti tekmi Conference League, nekako se je pa pozabila na prvenstvo. Za mene osebno je pa hrbtenica je prvenstvo. In tukaj le enostavno si ne moreš zbirati tekem, moraš biti na vseh 100% in na Olimpijo je pustil, definitivno se je videl na tekmi proti Aluminiju, ta poraz na Ferskih otokih je pustil vtis, videl se je pri glavnih igralcih, videl se je, da so delujejo mi z materno nekako izčrpano in da je pa zelo težko ta ritem držati. Je sigurno tukaj najtežji zdaj za novega trenerja. Prepoznati zdaj te igralce, kakor je imel zelo malo časa, s tem se je tudi z psihološkega vidika zelo, zelo, zelo naporna naloga za njega, ker enostavno vidimo, da je Jelšnik že se poškodoval, šel je nekje 60 minut odigral, vidimo tudi, da je Ratnik odigral ogromno tekem, vidimo tudi Dofa, da ni več v tistmu ritmu in mislim, da je tukaj kar neki problem te izčrpanosti in da počas ta Evropa tudi izčrpa, da pa si tukaj tudi vse čestitke Aluminij zasluž, da ne bomo samo v Olimpiji govorili, moram reči, da se Aluminij predstavil mene izredno presenetil. Zelo v dobri luči, zelo napadalno, bilo je kombinatorike, delovali so zelo samozavestno in je imela Olimpija ogromno problema tudi do te točke. Ampak, Mile, ne gre ti Evropa. Tretji poraz zapored, rekli smo celo debakel proti Ferskim otokom, ki smo jih vendar gledali nekoliko in jih še gledamo verjetno malce zviška njihov nogomet, njihova reprezentanca, njihov klubski nogomet. Prideš nazaj domov in imaš nekako možnost, da trzneš, da reagiraš kot ekipa, da narediš nekaj več, pa težko rečemo, da ni bo morda celo Aluminij bolj konkurenčen v tele tekmi. V redu, sveže, vse to razumemo, ampak nekaj je Olimpija, nekaj pa vendarle vsem spoštovanjem do Aluminija. No, to te pasti, ki sem govoril za mlade igralce, tisti, ki se prvič srečajo, ki se srečajo s tem četrtek, nedelja je zelo nevaren. Ker enostavno ti, ki si prvič udeleženec, ti, ki prvič odigralec, ti daš veliko fokusa na evropske tekme, pozabljaš pa, kaj se ponovadi zgodi s takimi ekipami, da nekje, dajmo reči, sredino novembra, konc novembra, počas se Evropa zaključuje, ti si pa nekje zelo oddaljen od tiste borbe in potem prije do neljubih situacij v klubu, pri trenerju, do vsega. To je že v bistvu pri Olimpiji, ne? Neka posledica. Tako, zaradi tega, ker ampak enostavno ni še nič zgubljenega, ni še nič prepozen, tako da v igri so še, vemo, da Ferski otoki, jaz moram reči, da iz svojega vidika, ne da branam kar, ko Olimpija je moj klub, jaz navijam za Olimpijo, ampak jaz sem Dejana Stankovića obiskal v mogoče 3 tedne za en mesec v Budimpešti in sem malo pač v klubu s temi ljudmi, ki delajo in sem v tem klubu veliko lepega povedal, ker so 0-3 zmagali na njihovom igrišču. Potem so z mojim Lilom tudi, da rečem, nič odigrali in sigurno, da gre z ekipo, s kjero ti ne smeš niti mal pocent ali pa prijeti tja z neko energijo, da bo mogoče šlo. In vemo, da se sigurno, da so razočarani navijači in vemo, da so pričakovali boljšo predstavo proti Ferskim otokom in boljšo predstavo proti Aluminiju. Ni se šlo, ampak ni pa nič zgubljenega. Jaz mislim, zdaj sem se prebiral izjave Zokija Zeljkovića, trenerja Olimpije in vidim, da ve, o čemu govori, da treba naprej delati vred v ekipo in proba čim prej zmago. Nisem pristaš nekih drugih stvari v nogometu. To spet govorim in nekih teambuildingov, zdaj kaj slabo, pa se gre na večer. Ne, jaz mislim, da tist najbolj pomembna in sredna tekma in zmaga pa bilo proti. In ti to krepi samo zavest daje ekipi in to Olimpija zdaj trenutno res največ, da rabi eno dobro zmago. In mislim, da bo šli pol naprej. Kako pa vam izgleda Olimpija kot takšna? Ta hip po Olimpiji? Zdaj le sigurno, da mi vse rezultati... Ja, mislim, da rezultati kažejo. Zdaj, te igralci, ki so začeli že junija igrati, kažejo tudi neko določeno mero, da so tudi malo prej utrujeni. Recimo, moram izpostaviti Dofota, ki je enostavno v tistmu, en imel svoj čas, ki je res nosil Olimpijo v sredinu, deluje mi, da je res ali je prezmatran, ali je preveč tekam odigral, ali ne počival, ali je to zdaj vse skup tudi za njega ratel breme, ampak evo se pravi Jelšnik, Ratnik, tudi Pedro je velik tekam odigral in
Zdaj, kako te fante zdaj pripraviti na to, da bojo na vsaki tekmi maksimalno 100% šli igrati, to sigurno ena zahtevna naloga za trenerja Zeljkoviča, ampak da so sposobni, da so dobra ekipa, so že dokazali, ampak se pravi, je zelo težko obdobje, ampak brez tega v nogometu ne gre, iz tukaj treba zdaj le prijeti ven kot zmagovalc. Kakor sem rekel, berem izjave od trenerja Olimpije, kjer ga isto zelo spoštujem, Zokija, kjer je naredil zelo dobro kariero, zelo dobro posel naredil v Kopru, ve, za kaj se gre, pozna igralce, jaz mislim, da ga morajo spremljati, vrjeti eno drugo in da bo splavali iz tega. Mile, kar se trenerja tiče, ste že omenjali, lahko nekako podobno rečemo kot že prej, da trener neke čarovniške palice nima, da enostavno potrebuje čas, čeprav ga v nogometu ni, sploh ko si v Olimpiji in se pričakujejo zmage, pa se zdaj postavimo na drugo stran, kjer ste tudi že bili, ne, v vlogi športnega direktorja, pa tudi igralca Olimpije. Kako težko je zdaj tistim, ki delujejo v klubu, kako težko je igralcem, ko se pride v takšno neko kriza situacijo? Krča. Okay, ja, krča, dajmo reči, krča bil. Bil sem v podobni situaciji kot direktor, ko smo igrali z Olimpijo. In je ta Evropa se je toliko čakala, vemo, da je to zdaj zgodovinski uspeh Olimpije. Nismo pozabili, mogoče se tudi kakšnemu igralcu že s tem zadovolji, pa da sam, da je del tega, da igra Conference League, pa je, mislim, da je to čisto napačno razmišljanje, da si pa sam del tega, da pač bom igral Conference League, da moraš imeti svoje ambicije, da je pa sigurno alarmno stanje zdaj v klubu je, ampak za mene osebno je zdaj se treba, fanti se že dokazajo, da so dobri igralci, da znajo igrati. Nogometa rabijo eno dobro zmago, morajo se usedeti skupaj, dati glave in iti naprej. Kaj pa Aluminij? Prej ste že omenili dobro predstavo Aluminija. Aleš, kako si vi razlagate to? Zdaj je že res neverjetno dejstvo, da Aluminij proti ekipam z vrha igra fantastično, celo nabira točke proti tistim, recimo sebi primerljivim, pa so včasih celo neprepoznavni. Ja, težko iznajde čisto odgovor. Zdaj, če bi ga bilo preprosto, potem verjamem, da bi ga že v Kidričevem našli, ampak res je, tudi jaz sem videl ogromno dobrih tekem, ogromno dobrih predstav. Je pa res, da tudi proti dobrim nasprotnikom oni uspejo dokaj kontinuirano napadati, zadržijo ogromno žogo. Na ta način v bistvu tudi preprečijo, da ga nasprotnik stisne v nek klinč premočno in jaz mislim, da v bistvu na teh tekmah obdržijo dobro ravnovesje in zato v bistvu prihajajo, so zelo blizu, da naredijo res uspešen rezultat. Tako da jaz bi za oba mogoče rekel, res je, da trenerji včasih rečejo, da je trener trenerju volk, ampak mogoče niti ne bi verjeli, da držimo bolj skupaj, kot si mislite. Jaz preprosto v bistvu mislim, da tako kot v Zoranovem primeru, ki se je res lepo dokazal v Kopru, ker je postavil res neko lepo zgodbo v preteklih sezonah in dokazal svoj trenerski talent. Tudi v bistvu bil sposoben prenašati tekmovalni pritisk, ki je v Kopru vedno prisoten. In isto v primeru Aluminija, da preprosto tukaj gre za to, da v Sloveniji potrebujemo stabilne projekte, kjer se saj srednjeročno dela, kaj ti saj v srednjem roku lahko spoznaš trenerja. In jaz mislim, da tukaj praktično Zoran je prišel, če karikiram, bom rekel, da je stopil na avion, ko je prišel v klub in šel izredno zahtevnemu tekmecu, ki ga morda preveč podcenjujemo, glede na to, iz kje prihaja, ne gledamo pa, kakšno vsebino kaže na igrišču in kakšne rezultate je dosegel. Tako da jaz tukaj, glede na to, kar sem videl, kar je ta ekipa odigrala in rezultate, ki jih je dobila, za mene ni bil to tak šok, če gledam strogo nogometno. Seveda pa gre za državo, ki pa bi mi si želeli, da jo premagamo, ampak igrišče je vedno merilo in če neka ekipa pa bodi si polamaterska odigra taktično zrelo, če se v njeni igri pojavljajo non-stop isti avtomatizmi, potem jo je potrebno spoštovati. Veliko ste omenjali. Pa tukaj se bi še nekaj ustavil, da, ker je Aleš ravno omenil polamaterska. Mile, prej sem malce že vrtal, ne, za to tekmo s Ferci, pa pravite, ok, govorili smo na Mačarskem, vse to drži, ampak polamaterska, to še vedno ekipa, ki je igrala proti Olimpiji. Fantje delajo drugi dan do poldan. Pri Olimpiji so vendarle profesionalci in se tule pričakuje drugačen pristop, drugačen energijo, drugačen odnos. Niti ne gledam toliko skozi rezultat, ampak Olimpija ni bila blizu na gostovanju. Razen priložnost v drugi minuti. Sigurno, v Ferenc Varašu so še večji profesionalci. Ja. Parlilu so v klubu še večji profesionalci in niso uspeli čez klasvih. Tako da ne branem, definitivno razočarjanje navijačev je.
Olimpija bo imela še eno možnost, da se revanšira, se pravi, v Stožicah. Sedaj nogomet je čudna stvar, če bi Nukić recimo v drugi minuti dosegel gol, bi lahko šla tekma v drugo smer. Začetku drugega polčasa, ampak se pa strinjam, enostavno so delovali, kot da so nepremagljivi. Olimpija se mi zdi, da po tistem vsakem golu je bolj padla. Ampak ok, ta tekma je zdaj že v zadi, zdaj nove tekme prihajajo, da so neugodni, ampak mislim, da prihajajo v Stožice hmar, tako da bo Olimpija imela res eno lepo priložnost, da se jim revanšira in da dokaže, da so boljši. Mi pa gremo zdaj na 365 izjavo tedna našega pokrovitelja 365. Zdaj se je v to rubriko uvrstil še en trener. Veliko smo govorili o trenerjih, strateg Aluminija Robert Pevnik. Je pa res, da sem ponosen na ekipo, na taktično disciplino. Je to en proces za mlade igralce. Vsi imajo neki problem za te igralce mlade iz Slovenije. Mi smo jih imeli danes 14 v kadru. In jaz tu ne iščem alibija. Jaz hočem, da oni igrajo naprej, da igrajo in da so ekipa tako kot danes in prišli v rezultati. Na mladih svet stoji. Kar 14, pravi Robert Pevnik, da jih je imel na zadnji tekmi ali pa vsaj na nekaterih. Mislim, da v prvih 11, pet tistih, ki spadajo v kategorijo Milenka Čimoviča, pet ali šest, celo v prvi enesterici, ampak o tem, da je Aluminij sedma najmlajša ekipa na svetu, smo tudi že v prejšnji oddaji govorili. Mimo grede, no, da še s tem zaključimo, mogoče Olimpija bo igrala državno prvenstvo s Celjem, Muro in Mariborom, pri čemer bo ritem peklenski, saj vmes čaka pokal in Evropa. Tako da bo ta ritem terjal zagotovo še kar nekaj utrujenosti. Aluminij bo igral proti Muri v državnem prvenstvu. Prihodni konec. Mile, v teh mladih pri Aluminiju vam je kdo zdaj posebej pade v oči? Nekako Jovanovič se sam po sebi postavlja kot eden tistih, ki bi utegnil tudi vam lahko pomagati. Je kar neki fanto, sej. Ni bil razlog samo Olimpija, da sem prišel v Stožice. Sigurno sem se želel teh fanto in res zelo lepo napreduje. Nisem jih zelo lepo presenetil in če bojo res tako nadaljeval, se ne bojim, da bojo blizu reprezentanca ali pa poklicani. Ne? Zdaj se nam bo pridružil oddaj kolega Jaka Kozmel za pogled, Jako pogled, oziroma našo temo. Eko Kamini, tema tedna, si Jako Kozmelje. Kozmeljo pogled, Eko Kamini, Kozmeljo pogled. Jaka, dobre, kaj imamo na meniju tokrat? Ja, jaz mislim, da imam tudi dobre novice za selektorje mlade reprezentance. Je pa res, da je tema malce drugačna. Radi malce špekuliramo, debatiramo o nogometu in malce sem preveril tele trenerske spremembe, ne, kar nekaj jih imamo, in nekako posledice na igralske kadre. Kateri igralci so prosperirali pod novimi treneri in kateri malce manj. In tu pravim, da imam dobre novice za selektorja Čimoviča, ker nekaj mladih igralcev je tu v boljšem položaju, kot je bilo. Pa gremo kar po vrsti. Tole so Celjani. Damir Krznar je že tule v oddaji pod prečko priznal, da rad igra s klasičnim napadalcem in Edmilson mu je to vrnil s hat-trikom. Zdaj vidimo, da je nekako zacementirano v začetni postavi Celjanov, kar prej seveda ni bil. No pa smo že pri Ninu Miliću, seveda kandidatu za mlado reprezentanco in tudi mlademu reprezentantu. Prvič sploh je odigral dve zaporedni tekmi v prvi ligi Telemach vseh 90 minut in dvakrat prispeval asistenco. Vemo, da je kar dobro se predstavil takrat, ko je prišel kot obetaven mladinec, pravzaprav Maribora v Celje. Potem pri Pilipčuku izgubil status, pri Rijeri ga spet dobil nazaj, no pri Krznarju pa se zdi, da je zdaj prva izbira na bočnem položaju. Če te malce prekinem, verjetno je Mile Čimović nan v zadnjem obdobju še toliko bolj pozoren, ker ste izgubili Strajnerja na zadnji tekmi in ga ne bo na naslednji. Tako, z rdečim kartonom, tako da Nino je bil zraven že zdaj dve akcije, tako da sigurno poznam njegove kvalitete. Sem pa zelo vesel, da se zdaj začel res redno igrati. In tudi asistira. Ja, tako, dve zapored, tudi ko se bomo fantasyju pogovarjali, seveda lahko rečemo kakšno Nino Miliću. Potem smo videli tudi Damjana Vukliševića, prav tako zdaj standardna izbira na nekako štoperskem položaju. Potem pa seveda, nekdo mora izgubiti. Klemen Nemanič je tisti, ki je zdaj odigral res samo minuto, kar se tiče Celja na zadnjih dveh tekmah. In pa Nino Kouter. Prejel je namreč rdeči karton proti Rogaški, pa je potem Damir Krznar kar javno priznal,
da je ekipo malce pustil na cedilu in glede na konkurenco v ekipi Celja ga čaka, mislim, da kar nekaj zadev, ko se bo moral malce odkupiti, preden bo spet Kouter celjski prvokategornik. To so predvidevanja, pa bomo videli, kako se bo odločil Damir Krznar. Kako se odloča Zoran Zeljković pri Olimpiji, tudi tu kar nekaj sprememb, tudi tu v pozitivno smer za Milenka Čimovića, namreč Marko Brest predtem ni našel nekako svojega mesta pri Joao Enriquešu, zdaj je bistveno večja minutaža pri Zoranu Zeljkoviću, no Justa Stasicka se tako ali tako pod narekovaji vrnil od mrtvih, praktično ga ni bilo, pa je zdaj prva izbira na bočnem položaju. Admir Pristrič, ja, levo in desno. Desno, ja. Kakorkoli si zamisli Zoran Zeljković, pa ga prej sploh ni bilo, kar je zagotovo neka novost. Admir Pristrič, prav tako res zelo malo priložnostmi prej, zdaj na vsaki tekmi dobi vsaj nekaj minut, če že tekme ne začne. Priznava pa tudi Zoran Zeljković, da je zelo zanimiva nekako izbira Peter Agba. Sploh slišali smo predtem že nekako v vašem pogovoru tudi, da sta Dofo in Elšnik predvsej utrujena, tudi mi smo ga nekako upazili kot neko novo energijo na sredini igrišča. Prvo tekmo mislim, da je igral proti Bravo. Proti Bravo, ja. Ales, proti vam, ne? Kar dobro, Aleš, boš tako mogoče je. Ti povedal, pokazal. Ja, ne, mislim, da je odličen v duelu ofenzivnem in defenzivnem, da je igralec, ki ima kar velik radijus gibanja, ki lahko pokrije v sredini igrišča veliko prostora. Predvsem pa izrazito dober je bil v duelih, tako žogo kot brez, tako da jaz mislim, da ravno v tej utrujenosti, ki ste govorili, da z njim pridobivajo neko možnost rotacije. Dva dobra strela proti Aluminiju v finišu tekme. Ja, pa tudi mislim, da je edini, ki je dobil aplavz tribun, ko je dvakrat, trikrat res z desečim startom praktično v eni akciji borbeno stekel za žogo. Nekdo mora spet izgubiti, ne? Pedro Lucas praktično zdrav, ampak izven kadra na zadnjih tekmah. Jorge Silva zaradi vzpona Lasickasa pa je bil zelo, zelo nekako priljubljena izbira Enriqueša, zelo napadalen bočni branilec je zdaj nekje malce bolj v ozadju. Ivan Posavec pa tako ali tako. Bil je praktično 90 minut na igrišču pod Enriquešom na skoraj do vsaki tekmi res tista stalnica nekako v zvezni vrsti, zdaj pa nekaj težav slišimo tudi sicer z lahko poškodbo, ampak tudi Zeljković očitno trenutno nam ne računa najbolj. Opcija za Koprčane, ne? Tudi to smo ja, nekaj se tudi govori o tem, ja, da bi lahko zamenjal klubske barve po zimi. Vsako tekmo, ko je ne igra, so seveda te možnosti, recimo te malce večje. Ante Šimundža, tu pa ni kakšne posebne skrivnosti. Ante od prvega dne, ko je prišel v klub, opozarja igralce javno, dresi se bodo decembra delili na novo. Zdaj kar hitro ugotovimo, ne, da Josip Iličić je spet zraven, ne samo, da je zraven, praktično 90 minut je odigral na tekmi proti Rogaški, pa vemo, da je bil nekaj časa pri Krznarju celo del B ekipe, oziroma ne B ekipe, ampak je treniral sam. Sven Šoštarič Karič, tudi slišimo iz Maribora, da mu Šimundža kar precej zaupa. Alex Pihler, prej je bil podkapetan, ko ni bilo Martina Milca, Ažbej Juk, ko je prišel Ante Šimundža, je to postal Alex Pihler in to je, mislim, da neka zadeva, ki... Ki je zdaj kapetan obsotnosti Milca, ne? Ja, ki neka zadeva, ki veliko pove, tudi Alexa vidimo, da na igrišču nekako poveljuje ekipi in je podaljšana roka trenerja, tako da tu so zagotovo neki pozitivni učinki novega trenerja. Juliano Skuka pa tudi, malce presenetljivo, mogoče na tej zadnji tekmi v začetni postavi, tudi Šimundža je po tekmi nekako dejal, da je bil z njim zadovoljen, pa bomo videli. Tu izgubljajo Marin Lavšič, praktično le nekaj minut proti Muri, potem pa ga ni bilo več v kadru. Marko Kolar in Ignacio Geriko sta dobila priložnost na tisti tekmi z Bravom, ampak tam mislim, da so nogometaši Maribora bolj zapravili svoje priložnosti za dokazovanje, kot pa se dokazali trenerju. Tule pa sem dal zdaj dva vprašanja. Ja, Geriko je bil menjen celo v, ja, v praktično po ja, dobrih 20 minutah. Ne. Aljaž Antolin in Mark Strajnar pa sta tu zdaj označena z vprašajem. Antolin je poškodovan in se vrača. Strajnar je odigral nekaj minut proti Muri, potem pa vemo, lomila so se na njemu tudi medijska kopja, ne, to ponavadi nikoli ni ravno najbolje takole za posameznika. Videli bomo, kakšna je zdaj situacija z njim. No, če pa še enkrat se vrnemo na Josipa Iličića, ki naj bi bil seveda največja ukrepitev Maribora zdaj po Šimundži, pa kar pogledamo, kaj je trener povedal o Josipu Iličiću. Je odšprintal dobro tekmo.
definitivno še omankajo igralne minute, tako da jih bo skozi tekme dobival in jaz pričakujem seveda za njegovim trenkom, z njegovim pristopom k treningu, ki je sedaj, do sedaj dober, še boljše predstave. Ja, tole je bil Ante Šimundža, mi pa da zaključimo še s tole temo tedna. Kaj se dogaja v Kopru? Safet Hadžić je novi strateg Kanarčkov, spremenil pa ni, ja, ničesar. Vsaj takole na prvi pogled, ne, kajti zadnja tekma Zorana Zeljkovića proti Aluminiju, ko so Kanarčki slavili 4-1 in pa potem prvi dve tekmi Safeta Hadžića na klopi Kopra imata skupni imenovalec povsem enake enajsterice, torej za zdaj se ni spremenilo še nič, zagotovo pa lahko tudi Hadžićev pečat pričakujemo v naslednjih krogih, tako da takole na kratko. Ti nam hočeš razložiti, da Zoran Zeljković obladuje zdaj še koprske enajsterice? Ne, se tu je tudi, mislim, da povsem logična razlaga, ne, Kopru je šlo dobro, zmagovalnega konja, saj veste, ne, kako pravijo, ja. Ne menjaj, ostali klubi so bili malce v krizi, sploh Maribor, vidimo veliko sprememb, ki so, verjetno se bomo tudi strinjali, bile potrebne. Zdaj pa je seveda na teh novih trenerjih, da pokažejo, kaj znajo. Kaj ne? Kaj ne? Drži. Hvala, Hvala Jaka. Lepa, Jaka. Prosim. Zaenkrat. Se kasneje vidimo še enkrat. Mile, kako vam je še čitale, ko zmeljo pogled, ki ga imamo vsako dajo, neka tema tedna. Včasih malce bolj pereče, včasih obravnavamo trenerje, včasih igralce, statistiko. Pa jaz mislim, Jaka vedno nekaj najde. Prezgodi še malo zdaj te črtice. Ampak koliko je 2-3 kola, so že mim, tako da ja, nekaj se da videti, res je zanimivo tudi, ko malo z tega pogledati. Ampak bomo videli, kako bo na koncu sezone, dolga je sezona. Tako da jaz verjamem, da te fanti, ki so bili na desni strani, se niso predali, to ne pomeni, da jih ne bo zraven, ampak treba več delati, se novi treneri so. To je taktično, signal zdaj fantom, da možno, tako, ja, da se pripijajo na drugo stran. Jaka, hvala lepa še enkrat. Poglejmo si, kateri zadetek se je izbrali za najgol 13. kola prve lige Telemah. Priložnost za protinapad Mure. A odlično, zdaj podaja priložnost in gol. Vodstvo Mure, torej zadetek Žana Trontlja. V 11. minuti, lepa akcija, protinapad. Koper je bil tisti, ki je narekoval tempo igre in Mura je zdaj unovčila najbrž tisti načrt. Tole je bilo iz 13. kola, zdaj pa si poglejmo naš izbor za 14. kolo in pa predloge. Ne pozabite, glasujete na www.sportklub.si. Božić, pa povratna podaja, Repas je pred golom in gol! Izenačen je u 26. minuti Jan Repas. Suči s predložkom, tola je zdaj prva nevarnost pred golom prava, tudi Orazov lahko strene, Orazov gol! Ena protivnica Koper, Ramazan Orazov. Grozi sedmi poraz, ampak nižji poraz. Tole so torej naši predlogi. Mile, za dramo je poskrbel Sandi Nuhanović v 92. minuti. Kaj izbereva? Jaz bi kar njegov gol. Tako da mislim, da je bil tudi v zadnji minuti in da je dobro meril, ciljal in zadel. Ja,
od prečke do besedno. Zdaj si pogledamo tudi najboljšo obrambo 13. kola prve lige Telemach. Po kratki kombinaciji Majcenic zdaj še enkrat pri žogi. Majcenic pa poskus z glavo, čeprav se je tam zdelo, da bomo videli čelo, celo strel s škaricami in prvič se je moral izkazati z obrambo Matjaž Rozman. Ok, to je 13. kolo, zdaj ne zanimajo seveda še, kako so se vratari izkazali v 14. kolu. Poglejmo. Ej, Jelenič gledal je razporeditev svojih soigralcev, krasna podaja za Barišiča. Barišič strelja in obramba Matije Orbanića. No, zdaj pa seveda Josip Iličić. Poglejmo njegov prosti strel prek živega zidu in Vodišek brani. Uraže, tole zdaj priložnost, pa še šel iz vrat. Vrata so prazna, Maroša ima priložnost in ni uspel žoge spraviti mimo Vinska Ševlja. To so torej vratarski predlogi. Spoštovana gosta, imate svojega favorita, Aleš? Nekak sem pristranski, ja. Ja. Tako da. Pa jaz sem rekel, da golom brava. Tako. Res, Matija je bil odlična reakcija. Ker ga je res tako pohvalil, tako da. Čeprav si golom na Aluminije tudi snel, ta pravo. Ja, ja. Nič, gremo mi zdaj le še na kratke oglase. Po oglasih sledi... A veš kaj? Sodniški pogled, Damir Skomina, verjamem, da marsikdo komaj čaka na svoj na komentar Damira Skomine. Kratke oglasi, se kmalo vrnem. So lahko odločili. Že smo nazaj v oddaji pod
prečkom. In že smo v debati. Že smo v debati tudi o sodniških zadevah, kar pomeni, da je zdaj že z nami Damir Skomina. Sledi sodniški pogled. Damir Skomina je z nami. Damir, lep pozdrav. Dobro večer. Dobro večer. Dejan je dejal, ne, da ne bo šlo vedno tako elegantno, tako gladko skozi, kot je šlo. Nekajkrat že v letošnji sezoni smo govorili praktično o minornih napakah, da ne bi bila kakšna večja zadeva. Ja. Damir, najprej imamo eno izjavo, ki jo bomo zdaj slišali. Ja, vse sem povedal, pred tekmo smo razmišljali, prvi zabijemo, gremo dobro v tekmo, to smo tudi naredili, dober podprečko bote to zanalizirali, vse 11 metrov, ali je bil faul, ali ni bo, ne bom komentiral. No, Robert Pevnik ne bo komentiral, bil faul, ni faul, je pa odmevno, Damir, to, kar počnete v vsakem primeru in zato je prav, da gremo na polno v tole zadevo. Celje Domžale, najprej začenjamo nekako tako, kot so si sledile tudi tekme. Celje Domžale, 70. minuta, strel Edmilsona, žoga na poti proti golu. Ko smo to pogledali ne enkrat, 30-krat smo nekako dobili občutek ali pa celo ugotovili, da je zdi se zadela dva nogometaša Domžal. Najprej Hodžića v stegneno nogo in hkrati njegovo stopalo in potem tudi Hemta v stegno, ta nogometaš pa je potem igral še z roko. Torej, igralec Domžal ne vidi se najbolje tule, ampak ko smo vse zadeve pogledali res večkrat, Damir bi upal trditi, no, da je bil celo dvojni dotik tule. Ampak, in zdaj dve vprašanji. Dve vprašanji, ja. Ali, glede na to, da se očitno od Hemtove noge potem na žoga koncu odbila v njegovo roko, ali 11 metrovka da ali ne, in v tem primeru, ko je 11 metrovka, Lukas Hemte že imel rumeni karton, ali morda še en rumeni karton in hkrati rdeči. Ja, torej, sami posnetki puščajo kanček dvoma, ali je direktno zadela v roko ali telesa. Sam se nagibam bolj k temu, da je potem, ko se dotakne Hodžić na poti, da potem branilca zadane najprej v stegno in se na to od stegna odbije v roko. Tu se torej, to nekako vidi. Ja, tako, stegno roka, ja. In zame to nikakor ni kazenski udarec, ker igralec pač drugega kot to, da se postavi in se postavi nekako rubran, narediti ne more. Dopuščam kanček možnosti, če se bi direktno odbila v to roko, potem je zagotovo zakaznovati, je kazenski udarec, torej je pravilna var intervenca in tudi drugi opomin, ker je strel na vrata. Kolikor pa ga je zadela prej v stegno, je praktično s tem neka nevarnost zaključena, žoga zdi se pač odbije. Igralec tu nikakor ne more vplivati več. Vemo, da pri taki bližini s tako silino tudi ti igralec odreagira pač. Te zadeve so tu boleče in iluzorno je pričakovati, da bo naredil lahko kaj drugega, da bo šel umikati roko. Tako da, če ga je zadelo najprej v nogo, zame nikakor to ne more biti kazenski udarec. Kaj ne more vrediti, da si ti bo na tekmi in nisi Lukasa Hemta vprašal, kam ga je zadela žoga? Zato, ker sem tekmo spremljal z tribune, nekako pogledal na telefon. Telefon, kaj se je zgodilo in težko. Ne, se je težko. Tudi, tako kot si dejal 30, kad smo pogledali in še kasneje ugotovili, da se je očitno od Hemtove noge potem odbilo še v roko. Potem ta drugi del vprašanja, ali je to potem rumeni karton, v tem primeru niti ni na mesto, ampak če bi šla žoga direktno v roko. Če bi šla, potem pa sploh ni dvoma, da to mora biti kazenski udarec, ker je dovolj odprt. Tu me zdaj zanima, ali je to vrata drugi rumeni karton ali ne. V tem Ker gre za obetavno akcijo, torej za obetaven strel proti vratom, ker se ta potem obetavnost obstoja možnost. Potem je v bistvu tu vse narobe. Dopuščam edino to, da ker posnetki niso zelo jasni, zelo eklatantni, da je to, da ga je res zadelo v stegno. Moj občutek je, da ga je in da potem je to napačna intervenca. Je pa dejstvo, da je bilo to zagotovo težko videti. Vem, ampak v Varu imajo
več zornih kotov in imajo na koncu čas. Torej, ni treba hiteti, potrebno je biti, si vzeti več časa in si zadevo podrobno pogledati. Traje 30 sekund več, pa da pogledaš vseh kotov in da prideš do pravilne, do najboljšega posnetka in najboljše odločitve. Aleš in Mile, če boste imela kjerkoli idejo se vključiti, sta vabljena v razgovor, debato, tudi kakšno vprašanje, Damir je že odgovarjal, no, našemu omizju. Ne samo na ta situacija, tudi na naslednje naprej. Ostajamo v Celju. Celje, Domžale, 89. minuta. Morebiten prepovedan položaj igralca Celja Popoviča. Po linijah sodeč, ne, se zdi, da je rama ali celo del glave Popoviča pred branilcem Domžal, tudi to zadetek je sicer potem padel, tudi obveljal. Zdaj pa bomo videli... Sprva ni obveljal, ampak potem tako? So zadevo pregledali. Onside, Damir, ampak tamle zgoraj se nam je zdelo, da je Popovič pred branilcem. Ja, se sama slika, sama pove, torej bi prosil, da se... Torej, tu v drugi fazi je vse čisto, sta dva branilca, torej to je zdaj ključ. To je zelo pomembno najti točno, torej ne tukaj, ampak v tisti akciji prej, v ja. Tej drugi je vse jasno in čisto. Tu zdaj, ne? Torej tukaj... Povečamo sliko. Pa če damo večji... Če spustimo še malce naprej, pa se potem zaustavi, ko pride do zooma. Tule pa zdaj ustavimo, ja, zadevo. Torej, tu je zelo pomemben trenutek odaje, ker tukaj kakor se zamudi samo en slajd, je potem lahko čisto druga slika. Res je. Torej, po tej sliki, kar jo vidim, imamo samo eno črto. Ponavadi imamo dve, ko je zadeva bolj jasna. Ko je zadeva zelo tesna, pride do potem, da se črti prekrivata. In očitno so se preveč tukaj zanesli na tehnologijo in na samo eno črto in dali prednost napadalcu. Ker ko se črti pokrivata, se pač je zadeva zelo tesna in se da prednost napadalcu. Zdaj, če damo še enkrat večji kader, kar je moteče za to... Za to sliko, pa če se kader poveča, je to, da če pogledamo spodaj igralca Domžal, noben del se ne izgleda več, da je preko črte. Dočim jasno se vidi, da pa je glava Popoviča preko in potem tako bi to mogel biti dosojen nedovoljen položaj, offside in da gol ne velja. Zdaj, ali so tu bili prehitri, ali so se samo zanesti na črto, da je pač, ker se črti pokrivata, da se da prednost napadalcu. Torej imamo še eno zadevo, ki je zelo kočljiva. Ok, mi gremo še na tri situacije v Ljubljano, Stožice, Olimpija, Aluminij. Osma minuta, tudi tule bodo vsake oči imele morda svoje videnje svojega malarja. Ne? Osma minuta, prodor igralca Aluminija, Kosija in vlečenje za roko branilca Olimpije Floruca. Ali je to 11 metrov, ali je to stvar vara in tako naprej na tej tekmi. Var se tule ni vključil, Damir. Tule smo gledali, hopala, tale, kontakt. Ja, ta zadeva je zelo triki, zato ker branilec Olimpije praktično ima roke, torej on je tu zelo premeten, ker ima roke ob sebi in ga nekakor... Zaklene, ne? Ga zaklene in ko ga potegne, dejansko, če bi ta roka bila iztegnjena, ko vidimo v praksi, in da bi ga tako povlekel, sploh ne bi bilo dvoma. Ne? To je zelo nenavadna situacija, ki jo ne vidimo pogosto. Zame osebno je, tukaj gre za prekršek, ker napadalec ima žogo v posesti, kolikor ne pride. Torej, tukaj branilec zelo dobro ve, kaj dela in ve, da ne more priti do žoge, žoga ga tudi ne zanima in ga potegne. Tako da zame je to dovolj jasno in čisto za intervenco. Zdaj, še eno vprašanje. Ne? Danes smo prebrali, da so se mnogi osredotočili na to, da se vse skupaj začelo izven kazenskega prostora, ampak to sploh ima vlogo, glede na to, da pa je do tistega glavnega stiska tega zaklepanja, tako smo poimenovali to držanje za roko, pa prišlo v kazenskem prostoru. Koliko je pomembno, da se je vse skupaj začelo zunaj? Torej, če se zadeva začne zunaj, je to
manjšega pomena, ker pomembno je, če prije do nekega vlečenja, kje se zadeva zaključi in se tam označi prekrši. Tisti najkonkretnejši del. In torej najbolj konkretni del je krepko noter, tako da tukaj. Torej tu se VAR ne bi mogel vključiti, če bi ta zadeva bila zunaj, ker potem bi se samo presojala, ali je prekršek ali ne, ne pa ali je kazenski udarec ali ne. Zdaj, mi smo se v studijskem delu spraševali, kako je možno, da tu iz VAR sobe niso poklicali Brošaka. Ta posnetek je bistveno najbolj ključen. Ker glavni sodnik, glede na njegov položaj, mora biti res ni mogel videti, kaj se dogaja z roko, ker ga je nogometaš Olimpije nekoliko zakrivil. Ko gledamo v zadevo v živo, tudi sam sodnik nima takega pogleda seveda, kot ga mi imamo na kameri in tako da njemu tukaj kaj dosti zameriti ne gre. On bi mogel biti tukaj povsem levo, da bi gledal zadevo stran, to je torej tudi hitra akcija, hitro gibanje. Predvsem je tukaj za me odgovornost VAR sodnika, ki ima čas, da si to pogleda. Ni pa zadeva, da smo si na jasnem, to še zdaleč ni zadeva, ki je običajna in ki je izredno lahka. Torej, jaz se nekakor vedno nagibam tistemu, kar, ko pogledam prvič in drugič, kar za me je, da si tega držiš. Ker kakor greš raziskovati 5, 6, 7 krat, potem prideš v en tunel in ko več še sam nisi si na jasnem, kaj je, kaj ni, probam se dati na igrišče. In prepričan sem, če bi branilec ga potegnil z iztegnjeno roko tako proti sebi, da bi to bilo za vse zelo jasen kazenski udarec. Tako da tu pa ne vidim neke razlike, ker je pa na koncu škoda napadalcu povsem enaka narejena in zame to kazenski udarec. Škoda morda, da se ni samo glavnemu sodniku Boršaku dalo možnost, da si to ogleda. Še enkrat pa pač naj potem presodi, ne? Ker je ta možnost obstaja. No, pa že imamo tudi akterje iz terena oziroma... Moramo seveda vprašati, ja. Mile? Ne bi komentiral sodniških res. Dobro. Aleš, vam je verjetno še težje, ne? Ker ste neposredno udeleženi. Mislim, kaj ne rečem, jaz mislim, da samo vedno, ko je nekdo oškodovan, pač se mi zdi, da vsi se sočustvujemo, ker si predstavljamo, kako je, če si na tej strani. Dejstvo pa je, da vsak je odsodil na treningu 10 minut svoje ekipi ali kakorkoli ve, da gre za zahteven posel. Jaz osebno sem zelo vesel, da se počutim bistveno bolj mirno na klopi v času VAR-a. Se pravi, vse te odločitve, ki so mejne, imam zaupanje, da bojo toliko krat bolj pregledane. Jemljem pa VAR ne kot nezmotljiv, tudi VAR ne kot nezmotljiv in na koncu pa verjamem, na koncu prvenstva, da se bo pa število napak bistveno zmanjšalo in če smo to dosegli, gre korak v pravo smer. Takšno razmišljanje. Še ostajamo res in gremo 6 minut kasneje, 14. minuto, kjer je Aluminij zatresel mrežo domačih, razveljavljen zadetek je bil tole posredovanje VAR-a tokrat. Šlo je pravzaprav za kontakt, za morda rušenje, morda kontakt, kakorkoli med Lasickasom iz Olimpije in pa Baskero iz Aluminija, zaradi česar je bil ta gol tudi razveljavljen. In tule, hopala, namer zdaj spet, ne, ko pogledaš 10-krat, padeš v tunel in začneš iskati detajle, kdo je koga prej udaril po nosu ali odrinil ali porušil bodiček in tako naprej. VAR se je vmešal, gol razveljavljen. Dobro, za me je tukaj vseeno to, vidi se, kdo je na žogi. Tudi igralec Aluminija nima nobenega namena iti v žogo. Zanima ga pač, da prekine nevarno akcijo in je za me to dovolj jasen prekršek. In smatram, da je to ok, da je torej v EPP-ju v situaciji, ki je bila neposredno pred zadetkom, da se zadetek zaradi tega ne prizna. Treba je tudi potegniti en. Torej, na sami tekmi niso vedno vse zadeve čisto enake in zelo jasne. Torej, imamo dve situacije, ki sta pač za eno stran in niso za druge. Torej, biti sodnik in biti v VAR sobi in biti VAR sodnik ni samo tako, da pač prideš in da imaš to akcijo in zdaj presodiš. Zelo pomembno je tudi potegni črto, kaj se na igrišču dogaja. Torej, kdaj se tu zgodi, da kdo intervenira bistveno na nekaj blažega. Torej, ta predvsem za intervenco je treba najti eno linijo, ki mora biti enaka, ki mora biti ali zelo stroga, ker kakor jo spustiš,
potem prihaja do nekih razhajanj. In težko si predstavljam na taki tekmi, da tisto prvo je čisto ok in da se ne posreduje in da je pa ta zadeva, tudi tu imamo morda lahko vprašanje, ali je tudi ta roka prej dvignjena proti... Torej, in tu potem prihajaš v tunel, treba zadeve zelo poenostaviti in tisto, kar prvo vidiš, prevzeti, ker tudi na sami tekmi, ko so take zadeve, vedno se vodiš po tistem prvem, kar tudi noter začutiš in tako tudi v VAR sobi je potrebno biti zelo aktiven in zelo v tekmi, torej čutiti, kaj se dogaja, kaj se med tekmo spreminja in biti prisoten. Damir, do zdaj sem ugotovil, da veliko dajete tudi na te reakcije igralcev, te neravne reakcije po takšnih kočljivih zadevah. Zdaj tu, če bomo še enkrat videli celoten posnetek in akcijo, je zanimivo, da Lasickas niti najmanj ne odreagira, tudi ko pade zadetek. Neka zanimiva reakcija nogometaša, nad katerim naj bi bil storjen prekršek. Zdaj, z teh čisto od začetka kotov, posnetek. Ja. Tega še ne bomo videli, tu lahko samo razpredamo o tem, kdo je koga kresnil, kdo je koga udaril. Tule, tu pa se bo zdaj že bolje videlo, če smo pozorni na Lasickasa, tudi ko je padel zadetek, ni niti trenil. Ne Baskera, ne Lasickas nista iskala ničesar po tem njunem dvoboju. Tudi same reakcije, torej nekdo se pač je bolj dosleden in gleda, kaj se dogaja in ga zanima, mora biti še kaj, ker dokler ti reagiraš in obstaneš, ponavadi se ti zgodi tudi, da ti spet pride žoga na kopačko, pa ti si še vedno v akciji in želiš presojati in želiš nek svoj komentar, tako da tukaj v te akcije mislim, da temu ne gre dajati pozornosti. Zdaj, če bi človek šel gledati, bi rekel, ja, sej ta pas, verjetno bi ga tudi brez tega prekrška more biti tako slabo naredil. Ampak sodnik ni tam za to. Dejstvo je, da pač igralec Aluminija dosti ga žoga ne zanima, gre čvrsto v telo. Pričakovati tudi, da se igralec Olimpije tukaj mora nekako zaščititi, ker tudi sam čutiš, da gre nek nalet na tebe. In tu bi zdaj mogel res biti nek nos razbit in da bi imeli potem neko razpravo dalje, ali je mora biti celo to kontraprekršek. Še ena zadeva, res je 87. minuta. Zdi se najmanj sporna. Ja, roka igralca Olimpije, zdaj žoga ga je zadela Muhamed Begovića v roko po predložku igralca Aluminija Marušina Tule Hopala, kjer je žoga tudi kar spremenila smer. Delo se je sicer, da je bilo bolj izven 16-metrskega prostora. Damir, kakšna je ocena? Ja, mislim, da gre vseeno za stik z roko, ki se zgodi zunaj, ker potem on, ko roko zravna, gre proti kazenskim prostorom, pa do samega stika pride še prej. Tu nimamo najboljšega posnetka, da bi videli, ja, to je to, kar imamo. Kam ga je zadela, ali ga je zadela v komolici in je on bil še čisto zaprt, kar ne bi bilo zakaznovati, ali je bil že stegnjen. Ampak mnenja sem, da je zadeva bila zunaj, tako da sploh VAR za tako stvar se ne more vključiti. Pač roka in prosti udarec izvedo. Lahko bi govorili o roki, ampak spet nimamo posnetka, ja, ki bi nam pokazal, koliko je roka stran od telesa. Ok. Šlo je še bolj gladko, kot smo mislili, Damir. Vse tole danes. Aleš, kakšna zadeva še? Ne, jaz mislim, da vse jasno. Mile, kakšen komentar na koncu vseeno. Jasno, jaz sem že tokrat komentiral. Kaj pa v karjeri? Zdaj na slovo mora vliš. Zdaj se na tekmi, mislim, da na Cipra ali v Bosni, sem rekel sodniku, mislim, da je bil Škota. Sem rekel, pet si pogledati VAR, ko sem mi zdel, da je bil na tijetom. Pa rekel, sem še enkrat boš rekel, VAR boš dobil rdeč karton. Sem ga jaz tako ogledan in je rekel, kao pa mi je pa delegat rekel, kao da so nova pravila. Še enkrat omenaš VAR, kao jaz, kot selektor, da se gre lahko pogledati, je rekel, boš izključen. Sem rekel, zdaj me je prestrašil, so to kakšna nova pravila, da pa so baritani tudi v sklopi Bosne, skakal pa jaz in sva. Ampak mu je uspelo, no? Jaz sem pol nehal temu, ne. Mile, tole bomo zdaj izkoristili, ko ste omenili Tija, saj nam Damir, čeprav gre še za, bom rekel, njegovo rubriko, ne bo zameril, če se malce zdaj že osredotočimo tudi na mlado reprezentanco.
Matija Cipota imamo, mislim da tudi pripravljeno izjavo. Po tekmi z Avstrijo je govoril in se nenazadnje dotaknil vsega tudi tega, kakšno vzdušje vlada v reprezentanci. Kako so pravzaprav zdaj ti fanti prepričani, da bo ta reprezentanca igrala na evropskem prvenstvu in kako je to res njihova velika želja? Kaj pa Damir? Damirju se bomo pa tudi zahvalili in rekli, da mu želimo človek čaka tukaj mirnejšo plovbo naslednji ponedeljek. Ne? Ja, ampak Damir sem... Zato sem rekel, da nam Damir zagotovo ne bo zameril, če se zdaj... Nič, Damir, to je to pol za danes. Hvala lepa. Se vidimo prihodnji. Hvala lepa, Damir. Beseda pa zdaj Tiju. Tiju, kako se je bilo vrniti na Fazanerijo? Kaj nekako igralec občuti, ko vidi tisti plakat, ti je dobrodošel doma? Ja, mislim, da je to nekaj posebnega za vsakega pozabenca, ko se vrne v svoj matični klub. Se, res je, da sem preživel dosti let tu, dosti dobrih, lepih spominov s Pono in Paco in mislim, da si vsak želi to v karieri, da se vrne. In jaz sem se vrnil v stilu, zmagali smo Avstrijo, zelo pomemben korak k, bliže k evropskemu prvenstvu, kater je tudi cilj za naše reprezentance. Ja, ste morda pričakovali več od Avstrijcev, vemo, zelo dobro delajo z mladimi, ampak zdelo se je, da ste jih danes z fanatično borbo odlično zaustavljali, priložnosti v napadu pa je bilo še več kot dovolj, da bi zmagali tudi z višjo razliko. Ja, imate prav, Avstrijci so res dobra šola, dobro delajo z mladimi, ampak mislim, da smo se mi držali svoje taktike, katero nam je selektor zadal in če obogaš nekoga, ki je nekaj dal v karieri skos, pridejo tudi rezultati. Če ubogaš nekoga, ki je nekaj dal v karieri, potem pride rezultat. Zdi se, da je temu res tako. Mile, našli ste v tej reprezentanci res med fanti neko kemijo, tudi medsebojno strokovnim kadrom. Fanti vidimo, da so nasmejani. Tija ste povsem prebudili, dosegel je tudi že 3 zadetke. Kako ste res zadovoljni s tem uvodom v ta reprezentančni ciklus? Niste normalno še naredili vsega, za vam je polovica tekem, ampak ste pa resnično na dobri poti, da se prvič skozi kvalifikacije uvrstite na evropsko prvenstvo. Pa ja, bi se s tem strinil, na pol poti smo. Sigurno, da je bila zato za fante ena največja tekem v njihovih karierah, da rečem se, so šli vsi na začetku, ker smo po analizi Avstrije, pa že vsi vemo, da Avstrija ima zelo dobra ekipa. Prišli smo v to tekmo 6 pikami, na Cipru smo vzeli 3, v Bosni smo vzeli 3 eni korektni predstavi proti Franciji in zdaj pridemo skozi na eni izhodišče. In to sem fantom potem tudi dan pred tekmo razlagal v tej komfortzoni, v tem, da smo mi zelo hitro zadovoljni, da smo tudi mogoče jaz, ko sem bil mladi reprezentanci ali pa generacija pod njimi, prišli v eno to ugodno cono, komfortzono, ker smo rekli, vse smo svoje naredili, vse je okej. Okay. Nekako smo nekaj pokazali, ampak mislim, da niste nič pokazali. Sem rekel, da imamo 6 pik, imamo Avstrijo, ki je premagljiva in s to zmago, s temi 9 točkami, definitivno bomo šli v boj za evropsko prvenstvo in oni so to res dokazali. Tako da, kar se tiče pa ekipe, so pa fanti tudi rasta skupaj, dobri so karakteri, prava so klapa, res se druže tudi izven igrišča. Na koncu tist, kar je pa meni navažen, je pa tist trening, ki traje uro 15, je pa res uživan delu z njimi. 9 reprezentanc, ki bodo osvojile prvo mesto, da osvežimo spomin, se bo neposredno uvrstilo na evropsko prvenstvo, ki bo na Slovaškem, potem pa tudi 3 najboljše drugouvrščene, kar nas zelo zanima, bomo rekli. Tudi preostalih 6 drugouvrščenih se bo v medsebojni tekmi ob požrebu seveda še potegovalo za euro. Kar želim vprašati pa je v bistvu naslednje. Ne? Zdaj v naslednjem ciklusu, novembrskem, je Slovenija prosta. Naslednja tekma 22. marca in to je edina tekma v skoraj 11 mesecih. To pa je neka nevarnost, da se izgubi ta pozitivna energija. Res so morda celo preveč razvlečene te kvalifikacije. Tako neki največji... Ker mi vemo, neki največji minus mogoče tega plusa, kar smo zdaj naredili, je to, da recimo mi bomo v 11 mesecih odigrali samo eno tekmo za, in to bo z Bosno, ki bi sigurno izredno pomembna. Ključne bojo pa tiste 3 pol v septembru in oktobru, ampak to vemo, da je to še sta 2 prestopna roka, mes dvojne priprave, da je res veliko odvisen še od drugih stvari, tako da sigurno bi bilo idealno, da zdaj v novembru že odigramo naprej, v marcu zaključimo, ampak kakor je nam, tako je to drugim.
Fantje se zavedajo, da igramo šele marca, ampak morajo se zavedati tist, ki bo razmišljal samo o te marčevske tekmi, pa kaj zdaj rečemo prvih 11 v reprezentanci, pa to, da bo samo fokus, je čisto narobe. On mora zdaj v klubih morajo igrati in tistega 22 konc marca pred pripravljen iz klubskega, se pravi, da mora narediti priprave, da je pripravljen in potem bomo šli lažje čez te ovire. Aleš, tudi vas zlahka vključimo v tole debato mlade reprezentance, kajti večino teh fantov ste tudi sami imeli v reprezentanci kot pomočnik, takrat, ko ste se uvrstili ne nazadnje tudi na evropsko prvenstvo, kar nekaj teh fantov je že takrat igralo. Ja, seveda, tukaj v mladi reprezentanci potem se združi več generacij, tako da nekaj jih je tudi iz neposredno z našega kluba, ker smo delali z njimi. Tukaj bi se sam navezal res lep rezultat, predvsem ta zadnja tekma, ki sem si jo uspel pogledati proti Avstrijcem, je bila taktično na visokem nivoju, res smo izgledali kompaktna ekipa z jasnim načrtom, izpeljali res nekaj odličnih protinapadov, izkoristili individualno kvaliteto teh igralcev, ki so tekmo na koncu odločili, tako da to je bilo izredno lepo videti, tudi iz tega, ker spoštujem delo Avstrijcev, ker smo v bistvu tudi moja izkušnja je, smo odigrali kar nekaj tekem v generacijah do 17 let, do 19 let proti avstrijskim nasprotnikom in vedno so bile to izredno zahtevne tekme. Res pa je in strinjam se s tem, da ta ena tekma v takšnem obdobju je nevarnost. Saj moja izkušnja trenerska takšna je, da smo poskušali z različnimi akcijami to reprezentance držati v določenem obdobju skupaj, da smo se večkrat videli, da smo na treningu obnavljali stvari, ki smo jih od njih zahtevali in to jaz mislim, da bo nek trenerski izziv v naslednjem obdobju, ampak tako kot je Emil rekel, bo za vse enak in zato tukaj ne gre jamrat, ampak je potrebno najeti neko rešitev, da bo reprezentanca nadaljevala z dobrimi igrami. Mi seveda vsi skupaj z nestrpnostjo čakamo tudi, kaj bo storila A reprezentanca, tudi te tekme se nezadržno bližajo, že čez 3 tedne tista tekma s Kazahstanom še pred tem Danska, ko lahko zadevo ne nazadnje tudi zaključimo, bom rekel, kar na ta način. Ženska reprezentanca bo jutri v Murski Soboti igrala v Ligi narodov proti Belorusiji. Kadetska reprezentanca Slovenije pa je prejšnji teden v Srbiji tudi prišla do drugega mesta v skupini in si na ta način zagotovila elite round kvalifikacij, kot temu rečemo, remi z Luksemburžani, zmaga z Azerbejdžanom in neodločeno tudi z domačinom Srbijo. Mile, verjam, da ste spremljali ne nazadnje tudi vaš sin Mateo, je zdaj že kar redni član te reprezentance pod taktirko Aleksandra Radosavljeviča. Kaj so pokazali fantje? Vi ste to videli od blizu. Mislim, da so pustili res zelo dober vtis. Zasluženo so šli naprej, sploh pa to zadnjo tekmo Srbiji so mogoče si celo zaslužili zmago, čeprav rezultat tega ne kaže, tako da so zasluženo naprej. Čakajo zdaj še teže tekme tudi njih v marcu, tako da bomo videli ta zadnji korak pred evropskim bo zelo zahtevan za njih. Drugače so pa pustili zelo dober vtis, tako da smo se veseli vrnili iz Beograda. In veseli smo vsi, da gre našemu reprezentančnemu nogometu tako dobro. Pika na i pa bi bila zagotovo uvrstitev članske reprezentance po dolgem, dolgem času, ne, Mile, na... Res bi bila pika na i in mislim, da bi bilo res dobro za vse, ki se ukvarjamo z nogometom in za cel slovenski nogomet, ampak se pravimo. Zdaj bomo v novembru in jaz verjamem, da se lahko uvrstijo. Vsi verjamemo v to. Verjamemo tudi v to, da bo imel Jaka še marsikaj zanimljivega dodati. Ja, ampak še prej si bomo pogledali, kaj se je dogajalo še drugod po naših nogometnih igriščih. V drugi slovenski nogometni ligi smo pospremili zaključek prve polovice sezone. Prva ekipa lige iz Beltincev je tokrat gostovala na Koroškem in proti Fužinarju upisala novo zmago. V boju za vrh so Jadran Dekani 3-1 ugnali Triglav, ki ga je zmago proti Dravini prehitela Nafta. Slednja je sicer do vseh 3 točk prišla s kar nekaj sreče. Na lokalnem obračunu je Primorje z 2-1 premagalo Sežanski Tabor, v krogu brez remijev pa so poln komplet točk upisali še Bistrica, Ilirija, Tolmin in Velenjski Rudar. Na vrhu lestvice so Beltinci, na to sledijo Nafta, Triglav in Primorje. Na dnu je še naprej Sežanski Tabor, zelo izenačen pa je boj za predzadnje mesto. Kralj strelcev v drugi slovenski nogometni ligi je po polovici sezone Richard Fernandez B3 v Kuku iz Andore. V EO Next Gen ligi je v zadnjem krogu na razplet kar pošteno vplivalo vreme. Tekmo Bravo Ilirija je odplaknil dež, zmag pa so se sicer razveselili pri Krki, Muri, Celju, Domžalah, Olimpiji in Mariboru. Edini remi je prinesel obračun Radomelj in Aluminija.
Na vrhu je znova Mura, a je točkovno poravnana z Mariborom, ki ima tekmo manj, in Olimpijo. Na četrte mesto ima dve točki zaostanka zasedba Brinje Grosuplje. Na dnu lestvice pa najdemo Ilirijo. Prvi strelec lige je še naprej Jaka Domjan iz Mure. Nov krog kadetske lige bo na sporedu med tednom, ženska liga pa je na premoru zaradi reprezentance, ki se bo jutri na Fazaneriji v Ligi narodov pomerila z Belorusijo. Tokrat brez rekorda, z golom, ne, v četrti sekundi, kot je bilo prejšnji teden. Ja, ne gre vsak teden. Res je. Jaka, fantasy, daj v rekordnem času. Najprej malce fantasyja, no? Ja. Še vedno ga spremljam bolj obrobno, ker mi spet ne gre ravno dobro. Ampak ja, ni tako čudno, da mi ne gre dobro. Zbral sem namreč lestvico najboljših posameznikov v tej sezoni, kar se zbiranja točk tiče, se pravi igralcev. In kaj ugotovimo, med praktično prvim in desetim je samo 17 točk razlike. Res zelo, zelo enakomerno, bom rekel, igralci zbirajo točke na igrišču, tako da ponavadi je to za fantasy menedžerje še toliko težje. Aljoša Matko, čeprav je poškodovan, je še vedno na vrhu naše lestvice, ampak mislim, da ga bo Šabanađa je zdaj hitro prehitel, tudi Rui Pedro in tako naprej. Tudi dva nogometaša Brava sta tule, kar verjetno veseli Aleša Arnola. Je pač tako boljši, kot si v fantasyju, ponavadi je potem tudi tvoja ekipa boljša. Ni pa na tej lestvici nobenega nogometaša Maribora. Še enkrat velja tisto nekako boljši, kot si na igrišču, potem boljši si tudi v fantasyju. Zdaj pa poleg fantasyja, ne, takole ob koncu oddaje še Instagram ankete. Že nekaj časa se družimo na profilu Pod prečko in danes smo vprašali, kdo je najpostavnejši akter v slovenskem nogometu, zdaj celotna slika je še malce večja. Tole so bili izbori in Milenko Čimović je premagal Miho Penka za las, pravzaprav. Goran Cvijanović je, pravzaprav sam se kar malce čudim, da tule relativno zaostal in pa tudi naš redni gost Timi Max Ješnik, pa bi kar glavna akterja tele ankete prosil za komentar. Miha, čestitke. ampak to ni čudno, kaj ti Mile štirikrat do petkrat na teden, kakor mi je danes izdal, gre na Šmarno goro, pa verjetno še kaj drugega počne. Mile, zelo ste aktivni, vsa čas, lahko rečem. Ja, res Šmarno, zdaj že pokar. Zdaj sem v zadnjem letu nekaj problemi, imel sem operacijo s kolenom, ampak zdaj sem že nazaj, tako da nekako najdem se v temu, tako da velikrat grem gor, kdaj malo hitrejš, kdaj malo bolj počas, tako da, ampak v glavnem grem, ja, vedno neki šport najdem, da je prisoten. Čestitke za zmago, ampak čestitke obema, ker ste se znašla oba na vrhu. Ne, tu je navada. Tam, da ne bo jutro šmarni. Ni ne počistil. To sem imel mislih, zdaj pa zasnemo. Ampak zakaj pa mene nisi uvrstil v ta izbor? Dejan, bo treba na Šmarno, ne? Ne, se hecam pri... A veš, kaj so rekli v režiji? Samo tiste z lasmi. Ah, dobro. Režija naša vedno ve. Imaš pa zato več šans, da boš trener Celja. Ja, to pa mogoče res. Ali pa Aluminija. Približno toliko kot ti, da boš trener Sežane, čeprav to se mora. To imam več šans, gleda. Ampak ja, imamo še drugo anketo, ne? Zdaj je seveda za oba naša gosta, pripravimo eno tako, bi rekli, malce tudi potegavščino. Tudi za Aleša Arnola smo danes spraševali naše sledilce, kako dosledno bo porabljal slovenščino. Namreč Aleš Arnol v izjavah po tekmi, medtem ko nekateri trenerji bolj takole po balkansko tudi komunicirajo, tu ni dileme, Aleš Arnol je v vedno zborni slovenščini. In ja, danes pa so vendarle nekako pričakovali naši Instagram sledilci, da mu bo ušel kakšen igrač ali pa leđa, ne, to so ti nogometni, bi rekel, besednjake oziroma iz nogometnega besednjaka. Veliko jih je menilo tudi, da bo vse skupaj brezhibno. Imam pa, da bo po vsemu žargonu, recimo temu balkanske stroke, tudi na štajerščino. Ni prav veliko ljudi pomislilo. Aleš, mene tudi zanima, na treningu vam uidejo igrači ali pa leđa ali tudi vedno? Pa ja, sigurno. Na treningu se najde tudi kakšna skovanka drugačna iz dveh različnih jezikov. Ampak mislim, da so kar zadele z nekimi ocenami, da približno tukaj se bomo skušali gibati. Ampak to ne čudi, ne? Ker Aleš je sporedno z nogometom peljal tudi študij prava. Aleš,
ki zdaj malce mora počakati. Zdaj je bila to tudi ljubezen, da greste v pravne vodje ali kako vas je tja zaneslo? Ma, kaj ne rečem. Jaz v bistvu še vedno tega nisem zaključil, zato ker se toliko posvečam tej drugi karieri. Ne ostaja mi veliko, ampak če je tukaj zares ljubezen, pa strast je tam nino. Tako bom povedal, tako da kljub vsemu sem dovolj blizu, da če pride moment, da te stvari zaključim, bom to opravil, če pa ne, pa pomeni, da mi v tej karieri gre odlično in se s tem ne rabim badati. No in Aleš se dobro znajde tudi v vlogi predavatelja, tudi o tem bomo lahko kdaj kakšno rekli. Ne vem pa, kako se znajde Mile, ko mora pospremiti svojega sina, svoje nečake, svojega svaka, vsi so širom sveta na nogometnih igriščih. Mile, kje si date prioritete? Ne? Dejan Stanković, vemo, vaš svak je trener Ferencvarosa, malce smo že omenjali to danes, trije nečaki so igrali, zdaj sicer le še dva, ampak Filip, ki je vratar Interja, sicer zdaj na posoji pri Sampdori, pa tudi v mladi srbski reprezentanci igra, pa Aleksandar, ki je vezist mlade ekipe Interja in že kapetan mladinske selekcije Srbije, sin Mateo, igra za Olimpijo, za kadetsko reprezentanco. Kdaj, ja, kam, kako? Je res. Ja, je naredil celo družinsko, ja. No, športno družinsko. Res je, pri nam je pesmo. Že ko naštevamo, ja. Je tega veliko. Kaj še le, ko si moraš ogledati vse mi te fante? Res nekako, kakor uspemo, vsak ga spremlja. Tako da Sampdoria se spremlja, zdaj Ferencvaros se spremlja, Inter se spremlja, Mateo igra pri kadetih Olimpije, tako da spremlja se potem reprezentanca Slovenija, Filip je v 21 reprezentanci Srbije, Aleksandar je v 19 Srbije, tako da nekako nam uspe to čez vikend, da skomunicirati. Ampak vedno kdo zgubi, vedno kdo slabe vole, ampak tako. Zaenkrat je okej, no. Zaenkrat je okej. Uspemo. Moram še malce popraviti, Mileta. Ni samo v kadetski ekipi, je tudi v mladinski, ker ne nazadnje jaz ja, veliko delam. Ja, že dve tekmi. Evo Nex, Džena in tudi asistiral je za gol Vala Jankovića, tudi zanimivim družinskim drevesom, ne? Nedavno proti Muri. Vesel, je... kjer mu morem. Ja, tako. Takrat je tudi, in zdaj... Nisem pravil svoje domače naloge, takrat je tudi Mladi Ačimović spregovoril za kamero Sport kluba, po tekmi smo ga seveda vzeli za izjavo. In nisem pripravil te izjave, tako da tu se moram... To moraš popraviti. Ja, tu se moram, ampak... V naslednjih tekem. Ja, tisto tekmo pa sem komentiral Ačimović do Jankovića, zgodbe se piše same po sebi. Super. Jasno. Jaka, to je to, ampak eno ključno vprašanje, ne med tem, ko se bom počasi že poslavljali, Mile pa je, ne? Mile v kopačkah na igrišču, Mile v trenerki, pa selektor slash trener, Mile v rekelcu v odaji, Mile v kravati in srajci športni direktor in pisarne. Katera vloga je najbolj pisana na kožo Milenko Ačimoviću? Zdaj trener. Zdaj nekako tudi prej, ker sem bil direktor, športni direktor Olimpije, sem bil prisoten skoraj na vseh treningih. Nekako me je to bolj vlekel kukar pa pisarna. In da zdaj pa res enostavno uživamo s temi fanti, v mladi reprezentanci Slovenije, fokus je samo na temu, kaj bo pa v bodočnosti pa res težko. Fokus trenutno na reprezentanci, kaj pa klubska karijera, vas v bodoče tudi zanima, trenerska? Zdaj, ja, zdaj, ker smo že mladi reprezentanci, zdaj res v naslednjem letu mi je res to nekak privilegij, ta mlada reprezentanca, ostal se nam te štir tekme ključne, ki lahko popeljamo na evropsko prvenstvo in zdaj samo o temu še razmišljam. Super. Krasno. Poglejmo si pare prihodnega tedna, da se še enkrat spomnimo, kje se bomo družili, ne nazadnje prihodnega, ampak tega konca tedna, 15. kolo prve lige Telemah. Vmes ne pozabite, da gre tudi za pokalna tekmovanja. Rogaška, Koper, Mura, Aluminij, Domžale, Maribor, isti dan, potem pa še dan kasneje Bravo, Radomlje in pa Celje, Olimpija. In Aleša, morava vprašati, ali se bo... Radomljanom uspel nekako, bomo rekli, maščevati za tisti pokalni poraz? Ja, kaj ne rečem, vse bomo naredili za to, ampak tako, kot smo prej rekli, lahko samo pohvalne besede uporabimo za njih, tako da res pričakujemo težko tekmo. Mislim celo, da imajo odlične rezultate na Žaku, da so v preteklih letih v bistvu tukaj osvojili veliko točk, ampak mi smo pripravili maksimalno in jaz verjamem, da lahko osvojimo kakšno točko. Ni še muske, Dejan. Očitno režija ne želi, da končamo. Ali jaz mogoče še tole, kakšen trenerski idol ali pa šola nogometa, ki vam je najbliže?
Pa kaj rečem, mogoče spremljamo trenerji v tistem času, glede na to, kakšno ekipo imamo, določene klube. Mogoče zdaj je Brentford presenečenje v Premier Ligi, pa delo Tomasa Franka, pa hkrati, tako kot sem že rekel, na drugi strani Brighton in De Zerbi sigurno kažeta ogromno novih trendov. Tako da predvsem jaz mislim, da trenerji spremljamo tam, kjer lahko kaj vzamemo za sebe, za svoj razvoj. Veliko dobrih trenerjev, ampak te dva bi pa izpostavil zdaj v tem trenutku, da sta tista, katere najbolj opazujem. No in če smo že pri angleškem nogometu, ki si mi je danes prej že malce zarekel, Milenko Ačimović je igral v Angliji, bil član Tottenhama, Mile, če bi sledil kakšen klic kakšnega angleškega premier ligaša, verjetno tudi ne bi preveč razmišljal. Mi, tako pokrat, kaj sem bil igralec, bi reagiral. Hvala lepa obema, hvala Mile Ačimović, hvala Aleš Arnol za gostovanje v naši oddaji. Kmalo se spet vidimo na nogometnih prizoriščih. Hvala Jaka in hvala Miha, da si... Da vas prenašamo vse skupaj. Toliko za nocoj, spoštovane dame in cenjeni gospodje. Kmalo se spet vidimo v oddaji. Pod prečko. Lahko noč. Da nas prenašamo.